Lep pozdrav vsem skupaj, dober dan. Kdo od vas je prvič na mojih dogodkih? Prvič, prvič. Niste bili prejšnjič, ampak danes strogo prvič. Super. Velika večina, se pravi. Jaz sem pešec Andrej, zelo rad pridem med ljudi dobre, razne stvari poskušati malo premešati, posodobiti, ker verjamem, sploh tako osebe, ki si vzamejo, čuti se tudi pri vas čas. Tole še za kakšne predavanja ob sobotah popoldne, da preverimo. Zelo dobri ljudje, včasih pa mogoče kakšne zadeve v odnosih, ali smo malo naivni, preveč dobri časi, ki reče. Čeprav verjamem, da preveč dober ne moreš biti, lahko si samo dober na mogoče malo neroden način. Vse smo dali, ti pa takole zavračaš, rečejo včasih starši. Dobro, taj sirota, ne? Zmeri, ko te rabimo, ne? Nikoli te ni, ko te rabimo, ne? Čeprav si pred cel življenje si se razdajal, pa en dan ne moreš prijeti, pa kar naenkrat sam na sebi misli, hinavc, ne? Sam na sebi misli. Zdaj bi rad predvsem o tem govoril, da je dobro srce, preverimo dobro še malo z nekim znanjem o odnosih, zaščititi, da veš, da je, če človek samo glavo koristi, preverimo, postaneš lahko, ali si tako oster, ali filozofski preveč ponosen. Če si sam na srcu, lahko človek naivni izpade do konca, ne, in te narod rad tako malo izkorišča. Imam pa kitaro zato, ker na začetku rad eno tako kratko pesem zapojem. Pesem poznate, smo že prejšnjič pel. Pojte, poleg pa bomo začeli pa z pogovorom. Pusti tisoč dni in tisoč noči, ti več ni, saj sploh ne, da so kdaj bili. Vzemi le en dan, skril si ga tja, na srčno stran. Pozdravil ga, nikoli več ne bo. Glas. To je bil tvoj dan ljubezni, najlepši dan, ki ne mine. In dan. Svet živi za dan ljubezni, dan, ki da ti vse in se ti vzame, tega nikdar ne ve. Kdaj prišle, ko zate spet stara, na te upanje ne zapusti, le da spi, ko jutro te zbudi. To ljubezni da. To ljubezni da. Kaj sploh pomeni sebe imeti rad? Kako si to razlagal? Koga imeti rad? Telo svoje treba imeti rad, na kak način? Treba ga znati spočiti. Znam sem dal primer ene kolegice moje, pravi, dela za ljudi že celo življenje, 70 let, res ono se razdaja, vidi se tudi že na sobroku, vidiš, da je res zmeri ono na koncu. Pa sem še rekel, je to, kar ti počneš, res lepe stvari delaš. Samo veš, ko prideš s tabo v stik, prav čutim, da si ono z baterijami fertik in ljudje bo začutili, da ne, tole, se pravi, jaz nihče ne bi rad bil mogoče izčrpan, izgorel po nepotrebnem. Mi je rekla, da je doma, ko se uleže na kavč, prav sliši glas pokojnega očeta svojega, ki v glavi pravi, kaj se bo doma sam ležal, cel čas ali bomo tudi delali kaj. In je rekla, prav čutim, da se sploh ono počivati, da to ne smeš. Jaz sem na enem seminarju bil pred leti, kjer je menih predaval, njegov asistent je pa prišel, je pa bil v publiki, pa videl se je, ko se do ga takle ga piga. No, tak, ni mogel sedeti, zmatran. Pa mu je, se pravi, menih rekel, njegov kot mentor, rekel, ti bo zdaj mene poslužil tako, da greš gor v posteljo, pa se fajn spočiješ. Pa da te ne vidim 3, 4 urce ima, da spiš, dok se ne boš. Tudi kot služenje. Eni stari spisi, ko sanjski zrak, mečko pamet. Pravi, če človek želi biti zadovoljen, miren, uspešen, treba ravnovesje imeti med glavnimi nekimi osnovami življenjskimi. Se pravi, spati ne preveč, ne premalo. Družiti se ne preveč, ne premalo. Ne, delati ne preveč, ne premalo. Pa zabavati se ne preveč, ne premalo. Vidite, človek, če preprosto zdaj imamo ekstreme različne. Eni imajo samo druge radi. To sploh recimo od generacije, to verjamem marsikateri od vas. Vse bi naredili za druge. Velikokrat ljudje ne težko razumejo na letalih, da prvo ne da mama sebi masko gor. Ne, to dobrim pravim mamam to ne gre nikakor skupaj. Ne gre skupaj. Kup sebi, če imam tukaj dol otroka. Res skupaj. Spet, če pol malo razmišljaš, vidiš, da je v končni fazi resnica.
Resnica, da ono, če mene pobere, vprašanje, koliko tudi za otroka, ki sem jih skrbel. In imamo ta, se pravi, ekstrem starije, da je treba vse za druge narediti, pa imamo tudi pol čudne interpretacije ponižnosti. Sploh tleje, pri vas je bil gospod, je tako, gospod Cankar, blizu, kaj, Vrhnika, ne? Zelo lepe stvari pisal, vidite knjige. Ampak smo tudi mi, verjamem, malo nerodno razumeli to besedo, kaj pomeni ponižen biti. Kaj bi bil po vaše Luther King ponižen ali bi bil ponižen? Martin Luther King ali pa Nelson Mandela, ponižen ali bi bil Mahatma Gandhi, Jezus Kristus, je bil ponižen ali bi bil ponižen? Jaz zato sploh rad preučujem življenje velikih, velikih ljudi, da se nekako probaš naučiti, ker vidite, en psiholog prav tak, potem en psiholog prav tak, terapeut prav tak, potem zadnjič smo gledali slike 20 ministrov za zdravje, ne G20, to največje države, vidim, to so bili ljudje, kot jih je pretepel nekdo. Glavni za zdravje, čakaj, če tole pomeni biti zdrav, to mi jaz raje mogoče tam nekam šel v šumo, pa to dve veričke učil, kako biti zdrav. Ne, zato pogledati malo, kako pa so ljudje veliki, veliki probali ene stvari prakticirati. No, in če sam za druge, vidite, probaš samo druge zadovoljiti, na dolgi rok zadeva zmeraj nekaj zmanjka. Spet zelo lepo, da poskušamo, se razume. Tukaj uporabnik, se pravi, vodja centra, jasna stvar, služiš ljudi. Sem zdaj, če pa nekdo prišel tukaj pa začel te izkoriščati vsak dan, ker zdaj probo, zdaj pa moja pojsla, kvazi tam on, zdaj bom pa jaz. Zdaj, če bi človek postal posesiven, oster, boš, da boš tudi na dolgi rok, no, ma zdaj tla, ja, ker prideš, no, bomo tudi znali se malo. Zdaj, če bi jaz tukaj do vas bil tla žaljiv, nespoštljiv, ne boste zdaj valjda tukaj uro pa pol poslušali mene, ampak boste verjetno vmes malo naštimali si telefon, da se zvoni, ne, punca kliče, moram nujno leteti. Lepo vas je bilo videti, se vidimo čez 40 let spet, ne, drugače pa lepo se mejte. Se pravi, poanta, ne bomo zdaj tudi enih stvari vidite tolerirali. Ne bote. Danes sem en citat zelo lepo prebral, prav, družina ne pomeni, da je treba neskončno tolerirati žalitve, poniževanja, hinavščino, prevare. Jaz v naši občini, ena gospa, njen mož je domov v Ljubice vozil, ena za drugo, ona je pa piškote pekla v kuhinji tisti cajt. Stari, tudi tle verjetno v vaši občini kakšna taka situacija. Ne? Ja, treba moža služiti. Dajte, moža, ne njegov ego služiti. Ne njegov ego služiti, ampak služiti njega, osebo, kakorkoli te ima kot dušo. Ne pa mu pustiti zdaj, da v druženju z mano moža, kar preprosto vidiš, da ljudje degradirajo. Potem imamo druga, danes se pa vidite, svet je nagnjen nekako, da se iz skrajnosti v skrajnost obrača. Naprimer, v starih cajtih je bilo veliko religij, slepe vere, ne? Pok so eni to izkoriščali, dan danes avtomatsko se praviloma že daleč zavrača vse, kar je z, recimo, z religijo povezanega. Druga skrajnost, imamo težki darvinizem. Potem imamo v tem primeru, včasih se vse za druge narediti, komunizem primer, to je za druge žrtvovati se, vse za druge dajati. Lepo. Današnja skrajnost je pa, da pa ljudje radi reče, treba imeti sebe rad. Kar pa spet rado v tem rezultira, da, ono, da nekako druge pozabiš. In imamo poplavo po svetu depresije, imamo poplavo anksioznosti, osamljenosti, poplavo vsega tega. In verjamem, človek, ki ima na pravilen način rad in sebe in druge, bo tukaj zelo, zelo lepo znal med vsem tem krmarjem. Zelo, zelo lepo. In se pravi, gremo po vrsti. Sebe mi je trat v prvi fazi pomeni telo tudi svoje. Evo, en del nas je telo. Ne imamo, eni imajo takšnega, enim je moj nos malo postran, zobje nekako niso glih polno, ni glih vaser vaga, bila zraven, pa niso neki veliko, ampak so bolj na hitro te stvari naredili. Frizura tudi verjetno, če bi si čisto sam zbiral, bi mogoče tle še dal kakšen čopek v spredje, pa bi glavo bi mogoče ne bi tukaj naredil kocka, ampak bi mogoče kakšne druge formate uporabil v kakem, ne, kaj lahko narišeš kaj na računalniku. Pol imeti rad svojo psiho, pride kakšen dan, zanj sem en dan, ono sem mislil, boljš, da danes ne srečam človeka živega. Zato, ker nisem za med ljudi, preprosto mi po glavi tukaj streda, da hvala Bogu, da imam kitaro, da imam neke metode, kako se znati sprostiti, da imam doma bano, da je rad mantre poješ, pa da ni doma žene pa še 10 otrok, ker bi preprosto vprašanje, koliko bi to bilo zdravo za njo pa za mene. To tudi, vidite, vedeti, da imamo tudi mi včasih kakšne take dni, da je preprosto. Včeraj sem kočetu prišel, ono, me je tako zanimka metal, sem sam, dobro, da danes malo drugače stvari razumem, je kako, človek ima slab dan. Lahko bi se preprosto zagrabila, lahko bi bil članek v časopisu. Jaz, oče, sin, preprosto. Ne? Pa vidiš, da neč, slab dan, lačen je, mama iz šole zamuja, ne? Mogla bi že južna biti, ne? In je, pust, človek ima slab dan. Tako da, potem sebe medrati v obliki tega, ne vem za vas, verjamem, da ste pogosto do sebe zelo kritični, včasih mogoče preveč, kar je dobro biti do sebe kritičen. Ne? Kritičen v smislu tega, da če veš, da narediš nekaj narobe, da moraš reči, narobe sem naredil, gremo dalje.
Zdaj se pa spet, če se pa trpinčiš za to, ono, leta, nekateri leta, leta, ne, grizejo sam sebe. 30 let časih ne moreš človek kakšne stvari se podpustiti, kar je duhovno je dobro, ker človek na račun tega verjetno ne bo ponavljal napak, ne, je pa zna malo biti na potu pri funkcioniranju. Jaz rad povem resnično zgodbo svojo iz, sem šel na en zmenek pred leti v Indiji, res je ena punca, ki mi je zelo všeč in sem prav rekel, super, ona prava moja princeska. So me tudi učitelji, ki ne poznajo oba, so rekli, da bi mogoče pasali skupaj, sem rekel, neč gremo tja lepo. Predavanje tle lepo, en mesec povedal, karto kupil, karta ni poceni, pravilno mogoče 100-900 evrov. Prijem tja, meni v prvih parih sekundah smo se videli, mi je bilo jasno, da nje ne zanima glih to, da ima neke druge plane. Prvo tudi čutiš energijo človeka, takoj nekako vidiš, kje si, ne, kje pa kje nisi. Jaz sem se počutil kot dreko, naprav kar knedlo, grlo. Ne, sem rekel, kva je to, ki imam 3 tedne, sem tle, zdaj, kva ni tle počnem, tle, moram se pasu, tle, kot tak pes. In sem pa razmišljal, začel, čakaj, eno rožo sem mi prinesel, ne, iz Slovenije, itak. Roža v 3 dneh na letališčih, tam pa malo to nekako vonj zgubi, ona prvo, ko sem prišel do nje, je rožo v roki vzela, voha, ne, pa že jaz prej sem voha, nekako nobenega vonja, nič, ne. Pa drugo, šel sem še po nekaj, ne vem, kva sem še prinesel, nek kiosk, kjer so tam na polno kadili trije spredi. In veš, da priješ stik tam zraven, ga zavije. Jaz drugače se ravno ne kadim. Ona tudi ne, in avtomatsko sem rekel. In sem pol cel mesec obžaloval. Ne, pol bil sem zmatran z aviona direktno tja prišel, niti naspal se nisem kvalitetno fajn. Pa jaz en mesec, mesec pa pol zatem, v Ljubljani sem takrat živel, razmišljal stalno, zakaj nisi šel, zakaj si skušal. Drugo, zakaj nisi šel prej? Zakaj se nisi spočil? Zakaj si tisto orožje gnilo tja nisem? Zakaj si ono tja prišel prekajen cel na sestanek? In do takega nisem mogel niti funkcionirati, ono, čisto ono, gotovo. Sploh, vidite, biti včasih malo slepo v koga zaljubljen. Koliko je to zdravo? Mogoče ima kjer izkušnje s tem. En moj dober prijatelj je rekel pred leti, ako bi bil jako zaljubljen v ženo, je rekel, ja bi trčal izpred nje. Prav, če bi bil prej zaljubljen v žensko, je rekel, jaz bi bežal pred njo. Mi, ko smo klubci, ne, nekako, ne, on je rekel, jaz bi se umaknil, zato ker vem, da če bom tak od nas šel, na dolgi rok, ono, bom lahka roba za manipulirati. Malo se pravi, še te teme. No, in jaz res en mesec nisem podobil veliko pameti s trenerjem, preprosto tak malo, jesti, piti, spati, pa še kaj zraven. Po pa grem en dan na tržnico Ljubljansko po zelenjavo, sadje, in sred tržnice mi probam avto vračati, pa mi nekako nisem mogel, no, ni rikverc na avto najdem. Potem malo bolj še pritisnem dol, ne, ono, kude je rikverc manjka. Še bolj, ono sem rekel, zdaj, če bom še malo bolj, to bom utrgal menjalnik, probam prva, čisto po normalno, gladko, druga, tretja, četrta, šest brzin, vse gre, rikverc, kot da ni. Imam pa enega prijatelja, mehanika, ga kličem, se rekel, ti tukaj, ne, menjalnik, je ko, sem rekel, rikverc. Je rekel, leč, če gre menjalnik, ni nobene, ne, pač, tak, ne vem, če imaš kjer izkušnjo, ne moreš, ne, kot da ni brzin. Se rekel, ne, druge so, samo rikverc, kot da ga ni. Je rekel, čudno, prav, mehanik sem 30 let, nisem še na to naletel. Imam pa enega znanca v Celju, ki pa je za moje pojma malo ekstremen pri tem, da ko se mu kaj zgodi v življenju, se zmeri vpraša, na primer, če ga boli komolec. Ne, zakaj me glih, zakaj glih pesem? Če me boli hrbet, zakaj glih lisica zvečer, zakaj ne divji prašič, ko se pele? Ne, je tudi to dobro malo opazovati, spet zdaj pretiravati s tem, zmeri nek, vidite, zdravi balans. In se spomnim njega, čakaj malo, odkje je zdaj meni od vseh stvari, ko se ti lahko zarukajo na avti, zakaj je zdaj glih rikverc? Pa mi tako nenavadno jasno niso pridel znotraj. Andrej, rikverc ni rikverc, ne dela rikverc. Viš, imaš pa prva, druga, šest brzin imaš, prijatelj. Tako da bi šla, glej, Samo naprej. samo naprej rikverc. In me tako zelo prijetno srkni, tako zelo prijetno to telesu sprejeti, bolje bi znal biti res. In sem v tistem momentu, takrat je preprosto se da odložil, avta nisem najlepš popravil 3-4 mesece, pa se vozim res veliko po Sloveniji, na dan nekje 300 km, ne. In da se spomnim, da ni rikverca. Bil sem na Šmarni gori parkrat, enkrat sem pozabil, da je rikverca, se pravi, trenutno ni in sem ga tako parkiral, da ne, pa sem se že avto sedel, ko bom zdaj spršil. In sem čakal, pa tudi, da so prišli ljudje, ne, sem prišel po Rint. Nakupoval sem samo v trgovinah, kjer je dvojno, ker je dvojni parking, ne, da se lahko sem čez zapelješ, na te prvega sem obvezno zapelil. Kode? Ja, in tudi videl, recimo, kak neki vzorci naši življenjski na nas, res, res močno. Spet, vidite, vsak od nas dela napakce, to je dejstvo. Zdaj pa tudi, lete, reče se, da se tudi travna bilka ne premakne, če nekako ni neki namejno v svetu, kar zdaj mogoče lahko kruto zveni.
Ampak da ne bomo mislili, da je vedno vse od nas odvisno. Nikoli ni vse samo od nas odvisno. Moja mama, recimo, je mene, to je narava, ima značilnost. Jaz sem bil fejst, to sem zadnjič malo več govoril, fejst, veliko sem o zdravim problemom pri nekje 13, 14, 15 letih. In mama moja, jaz sem bil tak na nekih dozah, ono na tableti v bolnici, pitajo te, spiš lahko veliko, to ono še nekako pozabiš. Mama, bleda, zelena, sekirala se, res, ono, do konca. Tako kot vsaka dobra mama bi se verjela. In sem tudi rekel, čez čas pol mami. Mama rekla, da ne vem, ko smo narobe počeli, da res, veš, čez čas pol, sem tudi jaz malo do neke mere začel zoreti. Rekel, mama, jaz to, kar sem dal skozi, jaz sem to mogel dati skozi življenje. Ti si dala vse od sebe, kar si vedela takrat, da je prav, si dala mi in za jest in vse veš, je več kot to, vse, kar lahko človek da več. Ne, ja pa sem rekel, lej, dala si vse od sebe, jaz sem to mogel dati skozi. Moj res dober prijatelj je rekel pred kratkim, gre na eno strašno težko življenje. Je rekel, vesel sem, da sem to, da sem dal to, da sem to, da sem utrpel to, ko sem utrpel, življenje utrpel. Jaz ne bi niti približen, stvari tu zdaj razumem, kot jih razumem, če bi nekje tam rastel za zlato žlico v usti. Ja. Zato imeti se rad v prvi fazi svojo preteklost prijeti, kar ni lahko včasih. Tudi zaradi tega, vidite, upam, ne sem zanj što omenil, zatrditi, da je tudi veliko psihičnih bolezni dan danes, ali pa recimo, zadeva tudi, ker človek začne fejst pozabljati. Da imamo določene račune v življenju, se pravi, nerazčiščene in s seboj in s svetom okrog sebe. Zato probati nekako trezno k življenju pristopati, pa vedeti, da se od nikogar od nas ne pričakuje popolnost, preprosto sam ne biti žleht. Kar pa verjamem, da če bi bili žleht, ne bi mogli takih temah sploh debatirati. Ampak bi se že tle nekdo razjezil. Že na začetku čutil, da je tole, ta energija mene paše, grem jaz nekam drugam. Pol ena stvar zelo važna. Človek lahko živi samo glede tega nek dve opcije sta, ali živiš z občutkom žrtve, se pravi, da je nek svet krivičen do tebe, ne? Ali pa druga opcija, ali pa živiš kot heroj. Neka tretja varianta ni. In veste, kako pogosto se mi v pozicijo žrtve postavljamo? Zelo, zelo to pogosto. Recimo na sistem jezni, ne, preveč jezni, pol, zdaj vidite, zmago volitve, se pravi, volitve Ameriki, zdaj takoj narod se počuti cel ujet, piše posod, pa čakaj malo, ti imaš doma še vse en vrt, imaš službo, imaš isto, ko sem naprej, bučo imaš svojo, ko se daš ti, ko si blesel, daj živ naprej svoje življenje. Kar pa prinese, pol, bomo pa že nekako še zmeri smo se znali, gleda. Ne? Padam primer, kje v pozicijo žrtve stopil. Evo, jaz se recimo predavam, pa na koncu vprašam, kaj ste kaj od tega razumeli, pa nič, če bi narod čun gledal, lahko bi rekel, ja, nič, niste me razumeli, ono, jaz sem žrtev, pač narod ne razume. Če bi bil jaz, vidite, probal biti odgovoren človek, bi rekel, nič, se pravi, nisem dosti govoril jasno mogoče, nisem bil dosti spoštljiv, ali nisem bil dosti praktičen. Ne? Se pravi, probati se izogibati tem, da imamo občutek, da nekako ni življenje za nas pošteno. Kar sem pripričan, da večina nas, ali pa vsi smo imeli, ono, veliko rukarjev v življenju, tako so bile ali ločitve, ne, ali so bile nasilje, na žalost, družinsko. Ampak probati, vidite, na kljub vsem, kar se je zgodilo, temu, probati iz tega narediti nek tak lep ekstrakt izkušenj, dobrote, znanja, pa iti naprej. Moj prijatelj dober je, oba starša sta bila heroinska odvisnika. On ni probal življenja heroina. Živi v Rotterdamu, lepo skrbi za familijo, ni probal. Babi preprosto, ja, stari moji so bili, veš, vata bil se, veš, pijanca, vcajt, mama, taka, se ni druge bilo, ne, ni druge bilo. Zato občudujem res ljudi, ki, nik, vete, ker je Nik Vujčič, panski nima rok, nima nam, zamislite si življenje. In to nema velike težave v prvih letih, se pravi, kako se sprijeti, vsi ostali, vidite, laufajo okrog po vrtcih, igrajo se, sploh vede, kako znajo otroci biti kruti, glede, jaz sem bil veliko v kolonijah zdravstvenih. En moj cimer je bil manjši glavo od vseh od nas ostalih, pa izrazito poraščen po telesu, res, ono, poraščen po telesu. Ljudje so se strašno z njega norce delali, res. In je težko v takvem okolju rasti. Vidite, človek je do take mere prebavil te svoje izkušnje, da dan danes milijone motivira, milijarde ga ljudi pozna. Plava, surfa, žena, otroke, ima, ne moreš verjeti. Ne? Svoje telo sprejel, vede je njegova pozicija, probati, dvigati, motivirati, spodbujati. Lahko bi pa zdaj stukali, vidite, bil. Jo, je tak, bi lahko rekel. Tudi lahko bi, vidite, zdaj, ja, pa tam smo imeli uno, pa veš, tam situacija, pa tam sem službo zgubil, pa tam berena, pa tam. Pa bi tudi tu se zbrala ekipa okrog mene, hitro, ki bi bili podobno na svet jezni, kot sem jaz, bi nas bilo še več, kot nas je zele. Ne, možda bi pobral hitro, pa bi šli. Ne, pa ni da ni ono bi bilo, to bi bilo mase. Še enega jurčka postavimo v spodi, malo pipce odpremo, nekakve zastavice naprintamo malo. Ne, in si, ampak na dolgi rok lažemo sebi, pa še kjerem zraven sebe. Zato eden, ko ima sebe rad, ne bo samim sebi lagati probo.
Drugim lahko na pesmi. You can't fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Lahko lažeš ljudem nekaj časa, ne moreš pa cel čas lagati ljudem. Sploh veste zakaj? In tudi samem sebi. Ker imamo mi v srcu vsi intuicijo, poznamo občutek. Ko ti zmeri pove, kaj je prav, pa kaj ni. Tudi osebo, ko vidiš, točno čutiš, ali je to za mene, ali ni to za mene. Točno čutiš. Zato čim več poslušati intuicijo. Čim več poslušati intuicijo. Pa ljudem ne pustiti, da se z nami grdo dela. Ne pravim zdaj, da bomo skus na ego, ne, ampak preprosto, vidite neke take nedolžne situacije, ne vem, na avtobusu ali po službi, ne, če nekdo te stalno izkorišča, pa nadure, pa za en sindikat, ena največjih firm slovenskih sem delal, prevzeli so iz vzhoda, se pravi, ne vem, Japonci ali Kitajci firmo in so počasi iz 8 ur na 11:30 že prišle, večinoma same ženske tudi v sindikatu, 11:30 delati. A lahko ti imaš familijo urejeno, če delaš 11:30. To ni variante, ni variante. Ne, potem doma se velikokrat ne poslušamo. Sploh psihične bolezni so zelo povezane z odnosom staršev do nas. V Kranju sem pred leti predaval, mislim, z odnosom, se pravi, praviloma, kadar je sploh ne, veliko nekih pritiskov doma. Večina to je odnos vseh odnosov. Ker na podlagi tega tudi vidite sami, pol, in partnerje take opazuješ, in drugi te take luči vidijo, kot te starši večinoma vidijo. In eni uspe je rekel, tako nekaj mojih let, tako je bani 36, 35. Je rekla, meni je rekla mama, da če bi me še enkrat nosila, bi me verjetno ali zastrupila ali pa nekje utopila v nekem potoku. Sem rekel, kje pa vi zdaj živite? Ja, prav skupaj živimo že 35 let, sem rekel, čakaj. Ja, prav, a te me tudi, ne, me tudi tako. Sem rekel, pa mislite, da je to za vas zdravo, da imate tako? Ja, prav, to so moji starši. Vete, lahko so to moji dvojčki siamski. Pa bom jaz, vse jih bom imel, prvo bom metrat iz nekaj, ampak ne bom pa jaz z njim cel čas bil skupaj. Ena moja druga znanka, ampak bom. Absolutno, zelo važna stvar v odnosih je distanca. Tukaj smo zelo nepozorni, velikokrat. Vidite, zakaj je bilo toliko med COVID-om, toliko doma špitira posega? Zakaj na dopusti največ špitira? Ni skus skupaj. Vidite, dva časa preveč na razni, prijatelj moj imel res krasno punco, pa šel študirati v tujino. Ne, in bil napako s tem, ker je velika distanca. Če si skus skupaj, tudi vidite, zdaj na sonce, to je glih toliko razdalje, da nas ne spali, pa glih toliko, da ne zmrznemo. In je, zato rabiš biti zavesten v odnosih. Mi pa, sploh večina ljudi, ki je. Jaz, vidite, imam tudi službo tako malo, niti na tem službo težko rečem. Kot živance, kaj, kot v življenju klepetaš, kudi si skus na nekih družinskih piknikih, evo, kjer se proba, ki je pameten, da malo predebatira. Lahko malo tudi opazuješ, vidite, odnose, kje gre, kjer predaleč, da znaš, mogoče se malo umakniti, malo butati, včas narediti. Ne morem. Ne, reči, recimo, sem že zmeden z nekom, sem sabo zmeden, da sem spočil. Ne? Sem samo zmeden, sem si že nekako zmeden. Ja, da grem tam na Obano, oprosti, vidim, rabim počitek. Zelo važna stvar, počivati znati. Ne? In je zato distanco zdrava v odnosih, distanco zdrava držati. Vidite, na primer, tudi včasih v kakšnem odnosu, če takoj nekomu rečeš, ja, grema k psihologu, sploh partnersko svetovanje, grema, če sliši dec, ja, grema k psihologu, kako tudi večinoma, jaz vem za sebe, kako bi reagiral, kako bi tukaj gospod reagiral. Vidite, kaj je rekel, kaj je, on je še tako, ono, ogen, ne? To je, vidite, ni to pravilno pristop, recimo, verjamem za moje pojme. Ampak za kak je za začetek? Če vidiš, da sem jaz nespoštljiv kot, ne, kot partner, kot, ne, pridi, ona mal je hladna punca, pa žena mal hladna, mal tak, ne da je jezna, ampak mal žalostna tak. Nekako, nekaj me ne obrajta. Pa bom tudi mal skužil, jaz sem, ono, ti kaj pa nekaj, ja ne vem, tak, ljudje so včasih tako hladni, imaš pa mi čas, mal srce zaboli, pokladni. Ja, ne vem, tako veš, se veš, kakšne smo ženske občutljive. Pa bo že malo tudi razmišljal, ne, pa ti tu pa hladno, s kjerim nekaj. Pa že tudi malo tudi intuicija spomne, alo, ti si včasih malo hladen, z njim, kako se tu obnašaš. Zdaj treba tudi biti našo nalogo vsakega poučevati. Ne zdaj direktno, za kravatico očeta doma, slišiš, stojen, možeš malo drugače delati. Poučevati, če vidiš, da je človek je šel preko, tako se umakne. Jaz tudi veliko, recimo, prijatelje hodili, mojim staršem pomagati, očetovih prijateljev. Doma je veliko, veliko zemlje, vsega, in to se dela lahko, se veste, če imate doma zemljo, to nikoli ne, ni nikoli skozi. Pa vidim, to je ene treh, kar ni bilo pol ne, neki cajta. Ne? Pa so tudi videli oni, da na dolgi rok ne bodo držali takega tempa, da je vsak vikend ono, vse dan se dela. In so se malo tako, ne grem na bicikle, ne, pa grem na ono, pa grem na fuzbal. Je včasih tudi malo tako, malo čudno, te, ker gleda na začetku, ampak zdravo. Jaz sem kolega, ki je strehe prekril 20 let, pa en dan ne, ni mogel iti. Pa sliši tako med vrsticami v vasi. Ja, ta pa veš nikoli, ono, sam tam kar neke hribe, tak, kar hribe, ne. Krovci so drugače plačeni, veste koliko mogoče, kjer od vas to dela. To so stvari zelo, zelo plačene. Oni nikoli neč kasirali, nikdar.
20 let, od tako, ki to se bajta lahko postavi. Zato tisto, kar je prav, probati zmeri delati. Kot starši ste dali otrokom onus, jaz vem za sebe, kaj sem se dobil od staršev. Pa kak sem bil nehvaležen, sem bil za starša lačno toksičen. Edini, mami sem rekel, pri deveti, za devet rojstni dan, sem rekel, če mi ne kupiš tega, napisal sem celo, napisal, če mi ne kupiš tega pa tega bicikla, me lahko ubiješ. Mama ima še danes ta listek shranjen. Se ga, mama, vidiš ti, kakšno narcisa si vzgajala doma. Narcisa. Kdaj do tega pride? Kaj mislite, kdaj do tega pride? Se otroci smatrajo za bogove. Kadar je otrok središče familije, ne sme biti otrok središče familije. Kaj bi pa mogli biti središče familije? V idealnih okoliščinah. Kdo? O, to bi... To je zelo lepo. Ampak je lahko spet situacija zelo nevarna. Tudi ne. To je lepo. Blagoslovljen mož, ki ima ženo, ki tako razmišlja. To ona, ki ima publiko. To je publika. Vse to tako vem. To tako vem. To je da kak je. Prvo leto v odnosu, kdo posluša. Super. Žena in mož, ki zna ženo nasmejati, pa ostale, to je ločitev zelo redko pride. Če se znate nasmejati, sploh iz sebe, vidite, sploh iz sebe. Zelo redko. Mož, ki zna na hecu govoriti stvari. Ono poznate prvo leto, kdo posluša večinoma v zvezi. To lahko sploh vidite, tam, kjer se dva spoznavate. Žena. Tako, ono prav, ono za nasliko, kar nasliko bi je tako ponižno, ono, mati Tereza, polje Ivana Orlanska, polje pa ona. Ne, pol drugo leto, kdo posluša. Boži, ta poza že nekako greva, ono pozno, ne? Je že tak? Rahlo nadzornička, rahlo, ne? Tretje leto pa kdo posluša? Sosedje poslušajo, ne? Ko vidijo tam, ne? Zborček pri sosedih. Zato, to je tudi naravni tok večinoma dogodkov. Ampak nismo našli še odgovora, kdo ne bi bil v družini. Pes, imamo danes tudi take situacije. Na Finskem ima jogo za pse, v našem kraju je pekarno za... Nijemo nič proti temu, ampak zna biti stvar... V Sloveniji, če s pse govoriš, naš hitrkej, ne govorim če s pse, dam kot poanto. Kot poanto, za primer, zanj sem nekje sedel, pešaču, pa vidim enega, ki se ga spomnim, ko smo časti igrali fuzbol, pa je bil res ono fajter, nisi imel upo, neče reči, nas je ono sam pogledal te, si se kar odbil od njega. Pa gre sta s kužek, ono sprejek od kužek, lepo, enega, tako je, enega spustil, malo se je pokakal in lepo zame si rukavička gor, se skloni, zame stakec, tako ga je, tako zelo ponižno prijel, ga je vržil, vrgo se te, pa je pride misel, če bi mi takle kakec se tudi pobirali drug za drugim včasih, ko ima Andrej slab dan, ko ima Jožica slab dan, ko ima v zavodu za ljubezne slab dan, bi tudi bila situacija, verjamem, pa če je drugačno. In pa tam vidite kužek, ko tam ni, ono, nigde ni. Dec pa, ne, ali pa žena, ne, zato poanta. Doma zelo priporočam imeti nekaj druga v središču. Razmislite še na, kaj bi naj bilo v središču. Odnos. Ok, odnos, to je ja v redu. Dadam drug primer, se pravi, če imamo priješ, ko priješ na obisk domov, po slikah veš, kakšen je ambijent v družina. Torej, če gori stene, na sliki prvi, Andrej, tak, pa na drugi, Andrej, tak, pa Jožica, taka, pa otroc, taki, veš, da je to družina sa zelo velikim družinskim egom. Zelo velikim družinskim. Je lepo, da imamo slika, jasno, star, jaz nisem pristaž zdaj. Lepo, ampak velika te televizija v središču družin. Eda? To vidimo preprosto tam bolje. To je učitelj. Uro, dve, kaj dve? Na dan 4 ure poslušaš gluposti, večini primer. Človek, ko ima sam sebe rad, ne bo bolj v take stvari preveč, ali pa sploh ne bo. Večina prijateljev mojih te praviloma nihče tega ne gleda. Kar imaš, tako kar res raz. V Koranu ne bi bilo napovedano, da bo v teh časih se na svetu znašel enooki guru. To pomeni enooki guru, veliki ekran, mi bomo še počvali. Zraven pa propaganda, razno, razno propaganda. V središču ne bi bili neki višji principi, to je najboljše družine. Neki, kar je prav. Vidite, naprimer, če imamo mi doma saj eno sliko osebe, ki jo res ceniš pa spoštuješ. Čas so bili, recimo, so bili, je bil Josip Broz, Marfa Tito, pol so bili, ne vem, pomaš svetega Frančiška nekje, pomaš Jezusa, pomaš islamu, nimajo tukaj, ne, ni tukaj slik, imaš avtomatsko nekako, ko te čuva odnose. A se lahko ti fejs, časi so imeli sploh v Indiji, če so se dva fejs pričkala, so jih samostampila pred oltar. In nekako že iz rešpekta pred oltarjem se dva ne morata pričkati. Ne morata lagati, pa ne morata se pričkati. Zato pravim tudi, vidite, da sploh, če človeka postavljaš na tron, nihče od nas ni sposoben tega prenesti. Sploh otroci ne. Ampak začne to avtomatsko izkoriščati.
Delam veliko, čeprav nimamo otrok svojih, delamo zelo, zelo veliko za otroke. In tu včasih vidiš, tako da zunaj marsikaj še veliko, veliko boljše. Starši smo za otroke veliko, pa brat je toksični, če delaš iz njega. To, kar danes se veliko dela, recimo ADHD, kar je taka diagnoza, preprosto, kar diagnoza, brez da bi probal malo. Je tu kole človek. Evo, sem zdaj, znam, če nekje sem predavana, gospa zelo mirna. Vidce vdaleč, zelo mirna. Ko pride otroci z njo v stik, avtomatsko tudi njihove tiste diagnoze kar nekako uspahnijo za nekaj časa. Zakaj? Sem tukaj zihal, da tudi za gospe, ki rad poznam. Avtomatsko energija, dobrote, miru, s tem v stiku. Vidite, če mi ne znamo tega tudi mladim predati, to je dejansko, smo mi za njih malo toksični. Čeprav na videz, na videz, ja, pa smo mu dali vse, kar rabi, vse, kar rabi. Vse, kar rabi na dolgi rok, samomor velika tvodi. Eto, Whitney Houston je rekla, da mene je pokopali to, da mi niso nikoli rekli nič ne v življenju. Eko, to me je pokopali, da je naredila samomor. To je zato primer, ker mi tudi sami do sebe, vidite. Če človek samem sebi, vse, kar ti na pamet pride, če greš, kar to naredi, zdaj. Vse, ono, to na dolgi rok, ne, se ti lahko tudi obrne. To je zelo, človek, ko ima sebe rad, bo znal tudi, ej, čakaj malo, zjutraj se vstati, ne, malo potelovati, pomigati, upraviti se nekomu. Jaz sem se pred dvema sorodnikoma že priklonil, to da se bom priklonil. Videl sem, da sem veliko stvari delal narobe, odnosih do njih, sem šel do njih, vse, kolej, prosti, preprosto, vidiš, namesto, da bi ti bil brat dober, starejši, sem ti bil brat, ne bi dober, ni bilo, nalež, ne, in so sam solze, potem smo se bila, živimo naprej. Ne, zato je tako važno, da probamo delati red v svojem življenju. Red. Red. Pa res tisto, kar je prav delati v odnosih. Jaz ne delam več, ne gledam tukaj več pozicije ali pa ime, priimek, kdo mi kaj dela, ampak preprosto vidim, ali je to prav ali to ni prav. Ali je to prav ali to ni prav. In marsikaj bo rekel, ja, ta je zdaj čudak, dela stvari, ampak nekaj zelo važnega je duševno zdravje človeka. To, da nekako, ne, ker veste, lahko vse zadovoljiš. Ste verjetno zdi, da je problem. Vse zadovoljiti. Pa da, kako so motijo gubca, kako so se ga znebili. En konj za eno nogo, drug konj za drugo nogo, tretji konj za, pa so pa še dve roke, pa je šlo vse. Ne? Šel en konj dol proti Postojni, eden proti Vrhniki, ne? In so tudi noge se. Zdaj je važno, proba, vidite, če probaš vse to delati, avtomatsko je zelo lepo. Tako oseba bo večinoma zelo dobrosrčna. Sam z leti bo rekla, dobrota je sirota. To bo rekla. Kar pa ne bi smel biti povzetek življenja, da je dobrota sirota. Ampak da je dobrota edini smisel, ampak na prav način biti dober. Zato sebe tudi metrati, ste videli film Pedro Opeka? Če niste, take stvari, vidite, nujno, vidite, mi imamo dan danes centra za duševno zdravje po celi Sloveniji, večini predavam. Ampak za dušo mi zelo malo stvari naredimo. Za dušo, znati v naravo iti, znati, kakšen film dobro pogledati, znati z nekom se fajn pomeniti. In meni je sploh pri njemu impresija ostala vtis. V kopačkah je slikan, posnet, ne, nogometna oblačila, pa reče, nedela je pa dan za fuzbal. Ob vsem vidite delu, kar ga tudi ima tam, otrok velik, velik, ampak je rekel, nedela je pa čas za fuzbal, 2 ure za fuzbala za otroke, igra, popoldne se poje velice, v stadion se poje, poje, poje. Bi lahko rekel, ker tukaj, ja, lej, pa je treba delati. Ne, treba znati se spočiti. Znati se spočiti. Sploh, vidite, zahodnjaki, večina nas živi tako, da garaško magarac, 50 tednov na leto, pomate pa, ko imate pa dopust, se pa že najprej spičiš. Kam greš na dopust? Dolgo vozil, ne? Kaj s sabo vzamem? Kaj sabo vzeti, vidite? In imaš od dopusta koliko? Nič. Priješ domov, cel zgaben. Jaz sem bil za prejšnji vikend pri prijateljih na Madžarskem. Ne, na dopust sploh ne hodijo. Ker, ko jih vprašaš dopust, so rekli, kak dopust? Jaz živim. In je dopust. Jutri se vstane zgodaj, malo zapojajo s kolegi, malo potelovadijo, dela tiskara dela. En uči, eden kuha v skupnosti. Eden tam vrtiček ureja, eden stik z javnostjo. Malo počitka po kosilu, popoldne vrtiček, ne. Zvečer malo petja, zgodaj spat. Ne. Kak dopust? Ne. Ja, pa to ni naravno. To ni naravno. Kako so včasih živeli? Zadnjih pa vidite 50, 100 let. Pred 100 leti ne bi mogel, na take teme ne bi imel kjerem predavati, sem prepričan. Ne bi imel, ker so točno vedeli. Mi smo, bratrančeva babica, ni znala, znala brat pisati, ampak taka, zelo bi rekel, šola, 8-letka. 102 let stara, no, nič se ni bala. Če si hotel kaj preči v njo, id, da sem mu palčko dvignil, roke, sam te grdo pogledala, ni pustila se, ni pustila. In veste, zakaj smo mi tako vodljivi to tratali do, na način, do sistema? Ker človek
Vidite, ko je prestrašen, je zelo zlobudljiv, zelo zmeden, neodločen. Zato, ker smo pozabili narava, vesolje, Bog, kakorkoli temu rečemo, da je vsega do za vse. Mi se pa danes, na žalost, vidite, namesto da bi sploh ta odnos poskušali kultivirati preko odnosa z vsemi drugimi, predvsem te ljudske situacije in se pred politiki pretirano včasih upogibamo. Pred partnerji delamo take kompromise čudne, da sami sebi pogosto v skledo plovamo. Vidite, moj prijatelj se je hotel besiti pred leti. Prišel k meni na obisk, nenajavljen, pogledam čez okno, čez kokalo, vidim njegovo glavo, pa štrik, tak bi bil okrog vratu, tako čudno gleda. Sem rekel, kaj pa ti tukaj s štrikom? Je rekel, ja, rad bi ti darilo, sem ti prinesel. Sem rekel, kako darilo, štrik? Je rekel, štrik za besit, rekel, hotel sem se zaguncati, sam me je minil, pa bi rad zdaj, da si mi pomagal, neke knjige sem mu tako dal, pa malo sem se pomenila, bi ti rad to dal. Sem rekel, lej, kaj če pride ker na obisk, kaj bo mislil, tle, da se... To res vse preštimo, na sam zahakljaš pa. Mislim, pojma ti stres, pod pojsko pa. On je vse bi dal za takratno punco. Vse. Pripela me punca tudi njegovo, da češ, ne pravimo se pomen. Po prvi sekundi, ki je bila pri meni, začela, to točno veš, to je ženska, tako veste, se če je zlaski grad. Sem rekel, majčko, tako sem sam rekel, kako boš to. Pa imela sta že punčko takrat. Nekaj, to je pa bo kot pojem pa dečko. Je pa, se pravi, vozil je v diskoteke, ona ga varila tam, prišel po njo, vedel, da ga vara. Ja pa če imam rad, sem rekel, lej, pa sem normalen. Normalno. In tudi njuna hčerka je imela stalno težave z astmo, dok stala skupaj, skozi astmo. Skozi astmo. So še narazni, v vsaki situaciji je treba čas boljš mal narazni. Nisem pristaš tega, da družina prehitro mogoče grejo narazen, kar je za otroke težko, ampak če je res, res taka situacija, verjetno so stvari jasne. Tako da je, ja, drugi se do nas obnašajo tako, verjetno imate sami izkušnjo, znate stavljati, tako kot se do sebe obnašaš, tako se drugi do tebe obnašajo. Tako da, znati treba reči ne včasih v življenju. Jaz sem parkrat bil v situaciji, kjer sem prvo vse naredil za druge, pa sem ona me skoraj na eni fazi kap zadela. Če nisem šel nikoli testirati, doktorjem sem prepričan, da sem imel nek tak mali insult, infarkt pri najprej 2, 3 leti. Zelo važno znati tukaj, sploh doma, mame. A znate se narediti malo bute s te ženske? Jaz sem moji mami rekel, imamo doma kmetijo veliko, a s tim je kdaj sploh svojo menstruacijo? Je prav, prvo, kako to mamo sprašuješ take stvari? Se rekel, lej, nisi rekla mi enkrat, da te glava boli, da si zmatrana, da se slabo počutiš. Ja, kaj ti čem to govori? Se rekel, lej, viš, jaz sem se obnašal kot cepec. Ampak verjamem, da če bi, da se malo rečeš, lej, slabo se po te, Andrej, ti. Ja, pa ne, kaj ti če moram, jaz se in, narobe. Narobe, sploh moč tudi ne način. To je tema, ki sem danes razmišljal, ali to temo, ali temo ženske moške. Drugi, če želite, imamo lahko temo ženske moške. Meni zelo, zelo draga tema, ki je z vsemi sferami življenja povezana. Največ je znotraj časa umorov nasilnih v svetu, poznate? Poleg vseh teh vojn, glupih. Je? Znotraj familije, 70%. 70%. Kar kaže, ne? In vidite, sploh tam ne bi bila zelo velika globina zdravih odnosov. In sploh, zakaj znotraj familije se večinoma najbolj zelomi stvari? Tukaj drug drugega bomo težko do take mere spravili, da bi zdaj eden znoro, pa ne bi tukaj nekoga za to manj, vedete? Zato, ker tam, tukaj mi ne poskušamo uživati drug drugega. Ampak poskušamo nekako, vidite, je tako, priješ tle, ne, tam masaža, greš malo potiho, da moš tega zmotil. Probamo služiti drug drugega. Ne, služiti. Mora pa to biti na zdrav način, se razume, narejeno. Tako da, še en vers iz sanskrta prav, boljše je živeti svoje življenje nepopolno, kot pa v celoti dolžnost drugih ljudi upravljati. Celo, na primer, veliko imamo primerov, kjer starši težko delujejo ali pa ker se pričakuje od otrok, da bojo isto živeli, kot so starši živeli. Mogoče ima kjer od vas slično izkušnjo. Prvo starši, ne, ali imajo kmetijo, ali imajo gozdarstvo, ali imajo neko firmo. Veliko primerov takih poznam, kjer so en fant, recimo, je resnična zgodba. Biti se sposoben, neverjetno star 18-19 let, učil je otroka takrat nek šport, pameten v srednji šoli, ono štirka, petke. Doma pa starši velika firma in veš, da dobrega človeka ne bi nihče zdaj kar tako v svet poslal, ampak večinoma pomagati, pomagati, pomagati. On je imel pa konflikt močen sam s sabo. Ne? Jaz sem pa tako rekel, domov prid pomagati enkrat na teden, ne? Pa v kakih srednjih situacijah, ti pa svoje življenje probiš živeti. Vidi se ti, da imaš dare, darove, ki so ti drugačni od teh, kar bi starši tega radi. Pa dečko, kar zgine nekje ono, leto pa pol, nikjer njega ni na telefon, se mi ni več oglašal. Pa ga pa vidim, enkrat se srečamo pred eno restavracijo v Ljubljani, pa je kar najprej se mi kar ustrašil, ko me videl, šel okrog avta, pa mama reče, no, kar povej, mama je pa še zelo njegova, povejmo, povejmo, ne, in je pa živčen zlom doživel, živčen zlom. Tako da, verjamem tudi zaradi tega, ker je poskušal zadovoljiti ljudi okrog sebe,
preveč. Je treba biti razumen. Vladen primer, če kot starši probate otroke v vsem zadovoljiti. Kaj bi otroci jedli, mali? Povejte. Pa sem avtomat lepo kupiš domov, jada. Pa notri sneker se napilaš, pa bam ti je pa še kaj, pa. McDonald's prisiliš. Pa je tako McDonald's, ne, pa kot je vidite, to je težko, to je zdorabo otrok. Zato je naloga nas, da probamo malo dojeti, kaj je pa prav, kaj je prav. In če neskončno zadovoljuješ želje ostalih, moški, če vse, kar žena si želi, moj učitelj rad reče, da je, mora biti žena zmeri vsaj malo nezadovoljna. Ker če narediš na zdravje, če daš čisto vse, kar hoče imeti, jaz sem tudi v taki situaciji bil pred leti, da sem se pokazal za Sodelovanje, ne? sodelovanje tudi. Mislim, pa se žena še vedno malo oglaša, to mi ni všeč, če pa ima vse, ali pa pa si tak tih. A ja, si? Vi ste nič komno. A ja, vidite. Vidite tema. Vidite, kjera tema je zelo, evo, ženske, moški, vidite, tako je tema, vidite. Zato to, za drugi, če želite. Drugač pa vidite, gospa je dala tudi važno pojem, to verjamem. Da si mislim, še zdaj. Mislim, pojenih odnosa, ne, se jih engljaš. Odnos mora tak biti, ne, mislim, vse, da bom jaz, lete, drugim streš, da nam zdaj učil individualizma. Ampak pravom pojem, če greš pa v ekstrem, da zdaj pa kar vse, sam za vse. To človek začne večinoma prezirati takšnega starša, takšnega partnerja, takšnega šefa, prezira. Se vidite, kak je naravno nam čas izpoh nekdo, ki je tak, vidite, ne obraje ta pet post. Zdaj, napravno tukaj, nobena skrajnost ni, ampak zmerita je. Tako da, in v odnosu do otrok, vidite, je tukaj zelo važno, tudi če jih zelo razvajate, sploh v letih, ko so 14, 15, 16, je tukaj in bate kako škoda delate. Jaz sem rekel staršem, da sem jezen na vas, ker ste mi dali vse, kar sem hotel. Pa vete, sem bil star 23 let, ono, neznalica. Imel sem zdaj, ko šoli levo smetalo. Moj prijatelj bo desno smetalo, ker smo se delali drugi dan drugega. Ker same, praviloma same gluposti. Zato, to. Potem kako, evo, sam sebe rad imeti, da se znaš spočiti. Zato sem vesel tudi te prijatelje, da znati počivati, iti malo na kauč, na bazen. Jaz sem zadanč veliko investicije provoval še kupil se rusko savno. Ena največjih investicij moj. Ampak vem, zakaj? Zato, ker zelo veliko potujem, tudi mogoče, ker če ima kjer od vas slično, to pomeni, zelo je, se pravi, tak napet, večja verjetno za glavobole, vata, če Ayurvedo pozna. In je ekstra paša, da se človek zna spočiti. Ekstra paša. En veliki svetac, še pravopad, je spal na dan po 2 ure, da če prevajal knjige, potoval, ampak vsak dan je imel 1 uro pol masaž. Vsak dan. Pa sem še pa gledal, kuk zdaj čaki. Takoj začneš napake iskati, nažalost, kuk zdaj masaže. Ampak da je lahko on funkcionira. Je lahko funkcionira. Tukaj tudi naredimo včasih, vidite, nekaj te gremo, treba za telo skrbeti v končni fazi. Telesa nismo sami naredili. Tudi zato, vidite, dobro, malo tako ga gledati. S čim ravnaš lepše, s nečim, kar je tvoje, s nečim, kar je posvojeno, kar si sposodiš. Jaz sem s tvojim motorjem včasih, sem šel čez kosto gor, to je ono vse letel po lufti, ko sem dat detku, čohno, skrivaj. Ne, to sem se tako pejalo previdno, da je, ne, in tudi telesa, ampak to sem, vidite, ali kjer od vas ste švasli skupaj, komovce, ledvičke, jezik, ne, ampak tudi to, vidite, treba znati ga, kot stroj probati v telo gledati. Kaj zdaj rabi mašina, zdaj rabi počitek, zdaj rabi masaž, zdaj rabi savno, zdaj rabi opravičilo, zdaj rabi, ne, pozvati sem sebe. Vete kaj, recimo, nekdo, ki sebe pretirano trpinči, prej sem do primer, ko sem sam, mesec pa pol. To je znak velikega ega človeka. Ne bi to pričakval. Recimo, tudi malo kruto se sliši človek, ki je fejst ali zelo nizka samopodoba, zelo depresivna. Krut odgovor na to, to ne bi za človeku direktno rekel, ampak to je znak, da je človek zelo, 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 zelo na ego svoj. Gledajte, koliko je tudi šans, o čem lahko vse razmišlja. Vaz je tukaj, da razmišlja, kako nisem mogel postati športnik, čeprav sem bil super generacijski talent, ampak me je, kak sem jaz nesretnik največjih životov. Lahko razmišljam, babica rad prvo ostane, tukaj le bi mah nekaj prodavati, kitarco znam, lahko nekaj na ulici kitaro špi, lahko zasadim vrt, lahko grem detko pomagati, gnojo premetati, lahko delaš 100 dobrih stvari, vidite. Zdaj, če pa jaz posvetim življenje temu, da bom pa svojo psiho razkopil, pa da se bom trpinčil, Rusi rečejo temu samojedstvo, ne rabi prevoda, samojedstvo, sam sebe že reče. Zato, zanimivo, to je povezano kot se pravi z egoizmom. Sam se to tako prikrije, vidite. Občutek žrtve, pa nimam ta moga, nimam tem. Tako oseba sebe nikakor nima rad. Sebe ima pa rad nekdo, ki, vidite, se zna spočiti, zna se balansirati, pa želeje svoje s tem, kar ima, s tem, kar zna, proba nekaj lepega delati za druge. Živali na hrani.
Tudi vidite, mi, na primer, tudi mi smo včasih za koga toksični. Pride muha, mi, če bi imela muhe predavanje, ne, kaj bi rekla? Toksični odnosi. Koga? Če bi imela krave predavanje, koze. Zato tukaj lahko pogledamo, malo kje je lahko še kakšna stvar. Ne. In je to vse, vidite, sveti Frančišek je na travnikih po več ur ležal, pri rožicah, rožico gledal. Da je pesnice pisal, Sonce, Luni pesnice pisal. Sicer mi bi mu dali diagnozo, verjetno, če bi ne, kjerom prišel, ampak človek je bil, vidite, imel neverjetno rad samega sebe. Neverjetno rad samega sebe. Tako da, on je šel sicer na nivo, ki nam ni priporočljiv tudi, ne, kar se tiče velikodušnosti, ampak poanta, zelo, zelo pravilno deloval. Ja. Tako da, a ja, in tudi beseda toksičen. Jaz nisem nagač tega, da nekoga kar označiš za toksičnega, ker tudi če bi nek drug predaval, bi verjetno mene označil z lahkoto za to. Vem, za vsaj dve, tri, štiri ljudi, ono, in bi kimali, vi tako kot meni kimate, bi njim kimali. Naj bi preprosto sam na en drug način zadeve malo opisal. Zato delati na tem spet, da ne bomo drugim po nepotrebne bolečine prizadejali, če se le da, zmeri se ne da, ne, ampak če se le da. Se prav priporoča se, evo, v nobenem odnosu, od koga, ko greš kak odnos stran, nikoli v slabi energiji odnosa končati. Nikoli. V smislu, greš od kazga obiska, pa se skregate na koncu, ne tega pusti, ne tega. Ne. Jaz sem včeraj slišal, predvčerajšnjo novico, in moj dober prijatelj, star, malo starejši od mene, 42 let, med ping-pongom, puf, si sam v legu, mrtev. Kar nekaj, doma, ima ženo, malega otroka, takoj. Tudi zato, vidite, nikoli ne vemo, kdaj vidimo človeka zadnjič poleg sebe. Nikoli ne veš. Nikdar ne veš. In tudi Bit, Alkimist knjigo poznate? Krasna knjiga, ne? Alkimija, en avtor je zapisal, da čudež ni znati lebdeti ali pa zlato. So učitelji, ki so zlato, ne? So metode, ki to se lahko naučiš, pravi. Lebdeti se znaš, se lahko naučiš. Pravi čudež je znati hoditi mirno po logatcu ali pa po vrhniki, pa da lahko vsakem mirno v oči pogledaš. Mirno, brez ono, brez sram. To pravi čudež. To pa zahteva, vidite, veliko truda. Veliko truda. Ne zdaj, vidite, mi pa tudi veliko z leti zahteva veliko več energije, to, kot pa, ne vem, tam nekje kositi v vinogradih, pa delati na firmah, veliko več energije, psihični trud na tem. Tudi zato, večina nas, evo, smo že v letih tam nekje 50, ali pa 40, 50, 60, ne tako ta generacija. No, mi ne bi v teh letih, naša glavna naloga ne bi bila predvsem to področje odnosov razumeti, kar ste prej lepo rekli, odnosi. Da bomo postali veliki znalci, se pravi, kako s takim človekom, kako s takim, kako s takim, kako s takim, vse to naj bi imeli razdelano. Ker vidite, koliko je različnih profilov okrog nas, vsak ima drugačen. Ne? In včasih ni bilo poklicev, psiholog, psihiater, celo župnik, ni teh poklicev bilo. Zakaj ne? Niso robili, zakaj ne? To s vami med sabo že tako melankolično živela. Melanholično, kaj to pomeni v tem kontekstu? Da so znali vse te stvari, bom rekla, to, kar smo prej rekli, malo na vrtu, malo se pogovarjati, malo pet, malo tako, zdaj pa samo podrvim. Zdaj pa sem naprej pa. Sem ideal, da Ja. kvoto izpolniš in sem še danes je tukaj, ker že mečkam več se počutim. Tudi se prav cepamo, ne? Točno, Tu je tu sem spadal zdrav, zdaj. kmečka pana. Se Ja. pravi, včasih je vsak naravno, vidite, postavil psiholog. Da se vidi, če se hočem doma vsak bližnjo ženo razumeti, treba malo skužiti določene stvari. Če hočem vsaj sebe malo razumeti, treba malo psiha po grško duša pa ne. Na koncu pa vsak od nas ima nekako neposredno, se pravi, imamo opravka s tem in je fino malo te zadeve razumeti. Dan danes ravno, en učitelj meni zelo drag rad reče, danes ravno dohtarji včasih zdravje uničuje, ne vsi, marsikje. Psihologi včasih, psihično zdravje, politiki, red v družbi, religije, kar so v religijah včasih, veliko uničujejo to, kar bi mogli delati. Ja tako, ne vsi podajo. Zato vidite, vsak od nas ne bi in postajo. Mi smo se danes, kot ste rekli, vi specializirali. Jaz sem politolog, pa sem prav politolog. Kaj. Hkrati pa nimam pojma, kako se pa malo obnašati, kako je zdravo biti, kako na vrtu delati, ono se čudiš, dobiš lopato pred sebe. Jaz se pa čudim, to pa, mora se to znati. Vse to zna. In sploh so pa odnosi glavna znanost. Avtor, kjer smo tudi knjige provajali, on pravi, da so vse drugo, kar počnemo, službe, da so samo kot kocke, s katerimi se igraš, v vmesnem času, ko glavno področje, to pa pomeni predvsem odnose z našo red spravljamo. Svoje strani. Svoje strani. Da en primer. Verjetno ste videli, evo, kot krščanski svet, zelo znani primer je Jezus, z Jezusom film. Meni dolgo časa ni bilo jasno, zakaj je v filmu velikokrat, ker ga pokaže, ko je prišel pred Poncija Pilata, Jezus Kristus, ne tam ribičem pomagal, kovačem pomagal, delal čudeže, ne vem, hrano, ni denika ni delal.
Ok, prišel pa je pred Poncija. Ponci me pa tako zelo, tako, ne, no, judovski kralj, pokaž pa zdaj tukaj ti, pokaž čudež. In on je gledal dol, gledal mimo, kot da njega, kot da Poncija ni, ignoriral. Pa jaz sem si mislil, pa tej, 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 pokaž, tej, tej, uno, čira čara, fokus, fokus, ne, puf, da je nek. On ignorira. On mi pa klikne čez čas, zakaj je tako delo. Zakaj? Ker Probajte. ni polagal preveč energije v njega, zato ker je pač se ni hotel z njim. Ampak zakaj ne? Nekako, če kot sveta oseba, mislim, kot posebno status, vemo, kdo je on bil, zakaj pa zdaj njega ne? Vidite? Zato je važno take stvari razumeti. Ali pa primer, nastavi drugo lice, bomo se vrnili prvo. Kaj to pomeni zdaj, da jaz tukaj vas se pravi, oropam, ukradem, izpijem energijsko, pa imamo spet prodajen drug teden, pa spet polna prodavalnica, fino. To ne pomeni to. Samo pomeni, da se tudi, če je pač pešec obnašal, pač mlad, Tomas, Bog pomagaj, iz Dolenjske cviče kolov, to se veš. Slab dan. Ne, da še vsem verjamem, da je nekako, da je kukar to dober, da je dober človek, da ga bo pamet srečala. To pomeni drugo lice nastav. Ne nehi verjeti v dobroto ljudi. Verjamem, kukar jaz te stvari se razlagam. Ne, pa zdaj, ko je spet pred mene, pa da peš kaj. Ker lete, če mi to drugim dopuščamo, znamo staviti, kar seješ, to žaniš. Znamo. Se pravi, če jaz drugim s svojimi postopki omogočam, da z mano grdo delajo, kaj s tem? Njim pomagam ali jim škodujem? Ker če oni sejo, se pravi, Njim pomagam, da oni se še več tega. in to pomeni, da na dolgi rok jim tlakujem, kot v peku praktično. Zato vidite, če imamo res druge radi, ne bi smeli tega pustiti in delati. Čisto druga filozofija, kot pa biti v naši glavi prva misel. Zato ne bi smeli za vole drugih tega jim dopuščati. Če nekje v tebi res grdo govorijo, ne? Kaj pravite? Ne tja prihajati, vidite, če nekje te žalijo. Ko tam delaš? Jaz sem šel na en kraj, kjer sem ljudi malo prizadel v preteklosti, sem se jim večkrat opravičil in tudi verjamem svoj del stvari v pravo. Tudi ljudje, ki nas poznajo, so rekli, ti si svoje naredil. Pa je ena gospa prišla za mano tudi na isti kraj dogodka. Ne? Jaz sem jo drugače dvakrat videl v svojem življenju skupno. Pa prije, da vidim na hramu v Ljubljani, prije do mene, rekla, ej, pa taka zelo iskrena oseba, prav zdaj imam pa nekaj za povedati. Kaj ti tam dol iščeš? Bedaka se iz tebe dela, si normalen. A tam delaš, obrekujo te, kak idioci, kak te prehajaš, pa jaz sem čutil tam, da sem. Ampak sem hotel nekako za sodelovanje za odnos. Sam se videl, da nekje ti preprosto ni mesto. Ne? Zato ne bi drugim tudi smeli tega dopuščati. Če vas otroci žalijo, izkoriščajo mamo, da za finance, za finance. Jaz sem znač brat v mojem lastnem rekel, pa to je rekel, da mi, če lahko nekaj denarja rabim. Sem rekel, ej, povejte meni, kaj bo s tem denarjem vredno. Povedal sem nekaj na neko, nekaj minčurat za 2, 3 tedne, on pa tudi mene pozna. Neko lema teči, da rabo, če imaš tam nekaj zaplačati, kakšen bono, jaz ti to z veseljem, ono, dam ti petka to. Samo ne greš pa tja le gor, ko vem, da boš kaj, vem, kaj boš delal. Imaš svoje življenje, nijo neč proti. Sam, lej, rad te imam in ti, ne bom ti dal. In tudi kak je brat to sprejel, kaj misli? On mi še dan danes, mi je računovodstvo. Sicer, lagi je rekla, ha, računovodstvo, da ti je manj, ne veš, ampak ceni, zakaj, ker zato, ker sem to iz dobrote naredil. Iz dobrote. In to je treba za vsaki zmožen isto. Zmožen, z mamo, z vsemi isto, z očetom, z vsemi isto. Z vsemi. Zato, zakaj Jezus ni tam tega naredil? Ker je on z prezirom v njega pristopil, z velikim prezirom. Ajde ti, kaj boš tle zdaj, kaj z prezirom. In se pa reče, se pravi, kjer je pa prezir, kjer je neka zavist, fušija, tam pa, tam ti nima kaj biti mesto. Vsi tam si na zdravi distanci. Dobro namerni iz distance, rad jih imam, dobri so, ne vejo, kaj delajo, vse v redu. Ne pa tam poskušati nekaj biti, ker boš ti degradiral, pa oni bodo degradirali. In take situacije največ, daleč največja družina. Daleč največja družina. V službi, ajde tudi. Vse drugo pa kaj, vse drugo pa tako ni. Ja tako. Kaj pravite? Služba tudi. Zato pa tudi vidite, tam služba je zelo važna stvar. Velika tam ljudje hvala, sploh trpijo, zato ker pričakujemo, da bojo v službi tudi odnosi osebni, se pravi, kar bi naravno bilo, jaz sem tudi za to, da se razumemo. Ampak največ v službah fušije, tekmovalnosti, obrekovanja. Lahko imam lastni primer, da meni firmi sem delal javna dela, 6 mesecev sem imel pogodbo, sodelavci stalno kritizira šefico, stalno. Pa dan, dva, tri, še ono, misliš, da se zdaj ponižen bom jaz to zdaj. Recimo, če poslušaš kritiko drugih, je še hujše, kot če sam kritiziraš. To lahko sami pozivajte, recimo, kje. Kako recimo človeku okus pade tako za življenje, tako demotiviran postaneš, tako nekak len, kar ne da se ti brat, kot tako živčen. Ne, še hujše, kot če sam kritiziraš. In sploh kritike drugih nikoli poslušati. Sploh kritike dobrih ljudi nikoli tega poslušati. Jaz sem na enem obisku pred leti, s familijo smo šli. Pa so začeli to tam, veliko nas je bilo, govoriti čez druge.
So prav, oče te družine, res dobri ljudje, štirje sinovi, dohtri, vsi tako, zelo so dobri ljudje, pošteni. Je rekel, alo, alo. Je rekel, pri nas pa doma smo pa drugače navajeni. Pri nas doma pa ne. Čeprav mogoče to, kar ste rekli, res, ampak pri nas doma pa nimamo take navade. Da bi govorili preveč o drugih, sploh če grdi govorimo grdo o drugih. Je bila sicer taka mučna tišina, 2, 3, 4 sekunde. Tudi nima tako veliko obisku doma, zato ker veste, kako učene ljudje velike težijo. Hkrati pa z ženo poznam jih dobro, hodita vsak dan, gre za 2 ure na sprehod, lepo poklepetata, zelo sta si zvesta. Jaz sino zelo dobro poznam, ni enkrat o drugih ženskah govoril, pa se poznamo. Moj prvi spomin mi je on, recimo 5. leta 4. Cel življenje prijatelja. Nikoli ni govoril o drugih ženskah, nikdar, nikdar. Pa veš, da paš, kot na jaz se vlaki rekel, nikdar, ker ima res rad ženo. Žena njegova, pa jasna stvar, da mu iste stvari vrača. Danes mi vidite, kako pogosto tudi familija. Ja, veš, če bi jaz pa prej tvojo sestro srečal, ko sem tebe srečal, pa veš, ono malo, pa ne. Se, pita, to so vse, vse je hec lahko, ampak to je, veš, hec je pomen hec, ko se človek, ono, zna iz sebe malo nasmeje. Tako da, no in sem v tej službi, ki so začeli kritizirati te iz druge, sem rekel, zdaj pa, tak, 3 dan, 4, zdaj pa, zakaj ste fovš te šefici naši? To je tako, tako, jaz sem najmlajši, ne, star, 22 let bil takrat. Tišina, energija se obrne. Evo, kaj fovš? Noč fovš. Rekel, lej, če kritiziraš nekoga, ponovat, kukor jaz razumem, si fovš nekomu. Ker ponovat ne kritiziraš, ne, sirot tamle, pa, ne, otrok, vav. Še enkrat tišina. Ne, pa so se tako malo ignorirali, nekaj cajta, prijem drugo na službo, daj pridite tukaj pešice v pisarno. Ja, veste, imate fleksibilno delovno mesto vi, tam v pisarni nas je malo veliko, imamo pa gor nagrado, je treba pa zelenico urejati, pa fontano malo pucati, rožice presajati, pa vas bomo gor poslali. Bilo je čutiti kot kazen. Jaz sem si mislil, super, lepo gor, nihče me ni kontroliral, 8 ur sem za delati, kao, če bi mi dal doma oče šiht, bi ona urca za delati, 2 si pertik z lahkoto, slušalke, 6 sendviči tam, fontana, zraven sonček, na vrhu sevnica, razumete, kot grof. In je, zakaj? Ker sem pravilno na pravilno. Tudi verjamem to, da je danes ta dva prijatelja, brez da bi vedela tukaj, da so neke masaže, pa to pa ne, nekako naravno je glih tako naneslo, da se lahko tle še lepo malo spočijemo, pa to. Zakaj? Ker verjamem, da nekako se tudi poskušamo pravilno živeti življenje. Drugo pa življenje, kakorkoli mu rečemo, da ne bomo zdaj komorkoli česar. Čeprav verjamem, da nekdo je, ki dobro ve, kaj se dogaja z vsemi nami. Zato v službi, če viš, da nekdo te gazi, draga ekipa, je tudi treba ta znati malo, ne, treba znati malo vprašati, kaj je, povej, kaj je s tabo, zakaj se tam. Spet, vsaka situacija je različna. Prespol dobrega človeka v službi, vse veste sami, verjetno imate lastne izkušnje. Mojem bratu, evo, lastnem je, kot študent je delal za enega možakarja, pa sem mu še doma govoril, dej, malo mirki, ne, ne ti plača redno. Brat lepo dober kot kruh, delal tam 4, 5 mesecev, na koncu firma šla v stečaj, je imel neke, on, kaj so bili, cveki, kladiva, je rekel, da mu lahko cveke prinesem. Kot tudi malo parodije, ne, v šoli, ono, tudi kakšen cvek pa, tako daj. Pa smo še rekli, ti kaj tukaj zdaj boš pa, nisi dosti v šoli, v cveku, kaj zdaj tle, pol leta si tam delal pa. Zato je tako važno, vidite, znati tudi, koliko je primerov, kjer so, jaz na to temo imam tudi predavanje, kako bi dobro, ne pa naivno. Ljudje, vode kakšne stvari doživeli, jaz sem tudi bil parkrat, dobra šola, udeležen. Zato delam na tem, vidite, da smo začeli lekcije, da razum jačen. In da malo vidim, kako z različnimi. Včasih je treba po mizi udariti. Ne, po mizi udariti. Eno so pred časom eni ljudje tako grdo, se pravi, sicer človek praviloma sebe ne bo zdaj probo braniti, ampak druge praviloma. Sem opazil, da je šlo, se pravi, škoda velika tudi na ljudeh, ki so probali nekako z mano sodelovati. Pa sem rekel, najprej neč un stavek, se pravi, ne vejo, kaj delajo, preprosto božji čas poskrbo. Pa je šlo, ni bilo efekta, vedno hujše. Tudi sam sem čutil na pljučih, zbolel na srce, na težave. Pa sem pa samo enkrat, se pravi, mail poslal, res tak mail, konkreten mail. To danes mislim, da se ga da pogledati. In ni bilo takrat namenga, pa nič, se pravi, so se stvari. Zato je tako važno, vidite, znati tudi zadeve umiriti pri domačih, povsod, pri samem sebi po končni fazi, ko vidiš, da malo glava zaplava, pri starših, če grejo predaleč. Zato rekli, pa to je pa tukaj, to je vse preveč kalkulacij. Ajde, pa pojmo na frej, pojmo v avto, pa pritisnem gas, pusti volan. Življenje, vidite, je ogromno nekih interakcij različnih. Kjer je osnova dobrota, jasno, do vseh, ampak ne. Pa tudi, vidite, da pa ne bomo sploh v takih okoljih delali, kjer so res osebe čudno obnašajo, ali porečeno čudno,
Dajmo se tako razvijati, da službe obstajajo 200-300 let, službe kot 8 ur za delo. Ne pravim zdaj, da bomo vsi zdaj živeli kot Kekec, Rožle, pa kot Mojca, ampak v to smer delati. Meni daje zdaj oče zadnjih par let, vsako leto, en tak lep košček zemlje In ni ga več, evo, če ga najdete kvadrat, dva, kjer se da še kaj posaditi, pokažite, bomo kupili takoj sadike, pa bomo ponedeljek sadili. Zdaj, kjer se da, kako zadeve, vsak. Zato, ker ne želim biti, se pravi, vidite, toksično od nas, mi od države vse, dajte nam cene, vidite, ko gre gor. Sploh ne duhaješ, to se tako. Zdaj, tukaj se nekako malo tega osamosvojiti. Ja, pa tu pol narava vse vzame, ej, pokažite, ma, ko vzame, da, sadiko v zemljo, pa seme v zemljo, ono ti zraste, 20x20, vse polno. Ja, pa ne morem več delati. Drevo po sadišču, ne moreš, bom jaz prišel, prid bomo jamo skopali, posadiš, raste. Tla bili sva, sma, bogatcu, ja. Malo naprej proti vrhniki, en možakar, a si mine, nasad, a si mine. Živi, kako, mislim, ni da ni hrana, vete kakak. Zato, ki tudi človek ima sam sebe rad, bo delal na svobodi, na samooskrbi, na tem. Najed kaj, sej kaj pa naš, pa je nekaj našega tlele. Najem 10 let, kaj veš, da boš tla 10 let tam ne boš? Najed lepo, skrbeti lepo, ja pa ni, ajde si, treba potrkati, ne, treba iskati. Vidite, žrtev, tako smo rekli, žrtev. Ja, pa nimam. Tebe lahko imaš starše take, tebe so, evo, si rekel pred leti, ate, da jaz pa tle živim v bloku. En prijatelj mu je isto rekel pred leti. Ma, ona dva sta iz Novega Sada, živeli so v bloku, v Sevnici. Ja, Lušen, tebe tam imaš očeta, kulaka, mi smo pa v bloku, ata je mrtev, recimo, mama dela dva šihta, nimam odnarja. Pa sem imel že takrat malo izkušnje, če res nekaj iščeš, boš dolgo v življenju, sigurno. Pa prav, čez 2 dni me kliče, stari nož verjel, šla mama na trgovino, tam nekje na Blakajni, z eno se sreča, se malo zaklepetajo, popraša gospata, ej, kaj pa kaj tvoji otroci počnejo, zdaj prav, prav pust nekaj v nekem vrtu, sanj, nekaj sadovnjak sanjata. Res prav, jaz sem pa tam v Petrolu, v Boštanjskem, imam ono nivo 100 metrov dolgo, včerka je invalid, ne more delati, lejte, če hočete, dej me, vam dam za 20 let, če hočete. In ste že naslednji dan, ste že praskali po zemlji. Zato nas so tudi uspeli, vidite, pripričati, da je življenje nekak plod naključja, ne, to je velika tudi človek, rad sebe bo treba malo raziskovati situacije. Zakaj mi res, zakaj je zdravje slabo, zakaj odnosi. Je pa najlažje iti gostilno pa, pa pa članek napisati. Je tako. Pa še kak dobiti kolegice na kup, pa malo tako. Ja, jaz to pozga. Ne, da ne rečem pregrdo. Vidite, to so lahko, jaz takih prijatelj sreč nimam. Ampak imam zelo rad prijatelje, ki mi znajo peretničke, ko jih je treba malo, da mi jih znajo skrajšati. Kolega je rekel pred leti, ko se mu klanjati tem pešcu? Jaz ga dobro poznam. Zdaj je v redi človek, ampak ni pa zdaj, da bi se mu pa človek klanjal. To je prav prijatelj, vidite. Drugač pa, če pa je zdaj tako, ono, leto v leto, pa avatar, to je na dolgi rok, to je, vete, to je strup. Do sebe se prav toksičen odnos. Zato, dobri prijatelj, če imaš dobrega prijatelja, to ti je nektar. Nektar. Zdaj pa, kak ga pa imeti? Ko sem za društvo slepih prodal pred leti, eno gospa je rekla, sem se preselila v en kraj, so mi rekli, gospa, ne, tukaj narod žleht, tle vas bojo požrli, pojedli, tle narod sam na sebe misli. Je rekla s takim nagajivim nasmehom, starejša gospa, je rekla, vete, kaj sem jaz naredila. Jaz sem za isti vikend, ko sem se tja preselila, sem natisla na letake, flajre s pomočjo otrok in smo po hišah lepo letake podelili, piknik pri nas, palačinke, tortice, prite in je cela ulica prišla k njim, lepo so se najedli. Prav, resnično fajn se razume. Prav fajn se razume. Lagi pa tam, vidite, bila, jaz vrš sem slišala, sem slišala se. Uno poznate to igrico, rekla, kazala. To je, ne. Zato je pa tukaj kategorija, se pravi, kjer smo tudi za službo menili. Evo, v poravnah starih, krasen zapis prav, nikoli ne boš trpel v odnosih, v življaju, če probaš 3 stvari, kar se tiče etikete sledi. Se pravi, pravi prvo, ko prideš v stik z osebami, ki so angliško seniors, pomeni starejši. Se pravi, primer, če bi zdaj spršel skupaj z, ne vem, z Boskarjolom, ne, pa nam zdaj s njemu pametval tam, ne vem, v letalih, ampak bom tam preprosto poslušal. Če prijemo stik, ne vem, z nekim dohtrem, nam zdaj s njemu tam, pojena, ne poslušal. V nas ponovati se pa rodi, da ko vidiš enega, ki je takšen, začneš, aha, zifer tam le on. Ali na drogi pa ne, da spisam 3 ure. Labi idiot bil, razumete? Ali pa ga ne zdi. Labi ga kritiziraj, spošije. Prav, da se tukaj rešiš problemu, bo spošljiv do vseh, ki so na kjerem koli področju od vas, nekako senior, ki je lepši, recimo. Lahko rečeš, ja, zifer je plastična, zifer je, ne vem. Lahko rečeš, ej, kaj ješ? Kaj počivaš, da imaš tako kožo? Razumete? Da imate take lepe prostore, tleset. Lahko bi rekel, je to zihr kaka stranka politična, zihr so strast. Lahko bi bil idiot težki.
Pa, veš, gledaj, dobrota se plača, pokrije, sigurno dobre stvari počnejo, evo ti se in pride situacija. Pa pravi, da ne bomo imeli toksičnih odnosov na nivoju enakih. Equals angliško pomeni, vidite, na službah, ista pozicija, se pravi, ista pozicija, ne vem, evo, na zavodih, imamo isti položaj, v smislu, nismo višji, nismo nižji od ostalih. Tendenca pri nas je, da s takimi ljudmi poskušamo kaj? Ali pa sošolci v šoli. Tekmovati, ne? Kaj pravi, se pravi, kaj pa zdrava kmečka pamet, je rekel gospod, kaj pa to prav? Sodelovanje. Sodeluj. Sodeluj, se pravi, vidite, čisto, nobenih nekih, vidite, preprosto zdrava kmečka, sodeluj. Ja, kaj pa, če ne moreš sodelovati, če smo si različni? Pusti ga pri miru, pa pusti ga pri miru. Ja, pa ne, pusti ga pri miru. Kaj pravi, ono si slišal, če bi vsakdo spucal pred svojim predpražnikom, bi si, ah, ja, pa pusti ga pri miru. Če si pa dolžna, se pravi, če si pa šef, je pa šef dolžen, se razume, skrbeti, da so zadeve poštene. Nisi pa ti za to poklican. Enkrat sem enega študenta pelal na prevozih, pa sel sem bil, ker je bil proaktiven tak, ne, ampak bomo tam, parlament, bomo tam, oblast, bomo tam, gremo protestirati. Malo sem ga probal pa tako napeljevati, ej, kako pa ti živiš, razmišljaš doma, se razumete, kako zakomuniciraš, kako pa ješ, pa ne, bomo nekako, ne, sem ga probal, dajmo probati sebe spremeniti, ne, je pa sicer lepo, da gremo tam tudi malo pred parlament, malo zamahati, ampak da na drug način se spremeni, da je, na drug način. In tudi pa nismo nekako prišli skupaj, smo lepo vsak gledali, jaz sem lepo lekcije poslušal. Tretja poanta je pa, se pravi, ko srečaš pa osebe, ki so pa, junior so od nas, junior pomeni mlajši, šibkejši, recimo, ki ima nečesa manj od nas. Recimo, nekdo, ki ima razuma manj od nas. Se pravi, tendenca potem, človek naleti na nekoga, ki je mogoče malo naiv, ga boš probal, ego ga bo probal izkoristiti. Ne? Pravi pozdrav, kmečko pameti, če vidiš osebo, ki je, ne, begunci, sam smo, mi smo skupaj, samo iz Gorice enega, glih se je vojna začela, en fant je pobegnil iz fronte, vidi se mu, da fant niti približno ni za na fronte, se pravi, dobričina taka, da ni nikoli puška vžela iz Ukrajine. Prestrašen, ne? In smo ga potem probali tja vozili pa lat, pa da je, da bi pa preprosto videti, lahko človek idiot, pa ne, da, kaj je tukaj, zdaj bi mogel, pa si da bi da, kaj sebe delaš. Zelo naravno probati videti oseb, ki so šibkejši, zaščitniški. Zaščitniški. Pa je pa še kategorija še ena, ali pa sočutna, tako rečemo. Dam tukaj še en primer, na primer toksičen odnos. Če imamo v službi osebo, ki te, enkrat sem predaval nek, ena gospa si dvignila, odvetnica, ja, mene v službi stalno me zafrkavajo, jo, začela joka. Pa sem pa rekel, gledajte, gospa, kaj ste po izobrazbi, pravnica, koliko let ste bila, ja, se veš, zdaj pa pogledajte, se pa tam nekdo nekaj reče, vi pa, do take mere, da vas to, da imate, dan se skupaj, kaj vam nuca ta tudi izobrazba, končno pa. Mi delamo treninge tudi za otroke, največ kot zgornja triada, pa tukaj tudi naredimo. Dajte, užalite me nekako, kaj. Lahko si privoščite, kar želite. Obleko, govor, karkoli. Kot del izobraževanja. Pa jaz vas probim, ne? Ne? Ampak vidite, poanta, zakaj? Zato, ker bo situacija nanesla na to. 100% nikjer. Jaz si nesposoben. Vse res, lejte, če bi zdaj mogel tukaj, ne vem, tale stol sestaviti, že to bi bil problem. Tudi, če bi imel verjetno navodila, nisem hudo tehničen tip. Prebarvi tole. Sem prišel v Kazahstan pred leti, mi je rekla učiteljica, daj gor boš neki strop popravil. Sem šel, da, ne, sem tam 1 uro, sem gledal gor ti strop, pa sem pa le sem rekel, lejte, gospa, matuška, zelo rad, ampak jaz ni Nisem teh, za to. nisem gledal za to. Ma, znam pa marsikaj druga precej boljše narediti. Vidite? In tudi zdaj, če pa jaz to z egom vzamem, kaj si ti meni rekel? Je lahko pa takoj škandal. Lahko članek v časopisu. Ali pa na tabletkih, Andrej, da se lepo miri. Poglejte, bolezni kot so. Probam govoriti kot izobraževanje. Kjer me nekdo nekaj reče, pa preprosto da se začnete telo tresiti. Je tudi znak tega, da je v meni, se pravi, nek tak trigger močen, da je, se pravi, močno je, da se sprosti. In ni za oseba, ki je tam prišla, to je preprosto samo nekdo, ki je ta sprožilce meni sprožil. In če mi je samo v takih situacijah, ali probo se na dolgi rok sebleti, življenje bo tako aranžiralo, da mene so v eni situaciji so me, trije so bili res ostri pred leti do mene, res ostri, tako da nisem mogel biti z njihove družbe. Pa sem rekel, neč umaknem se, da je, pač v izogibi se, če se le da. Pa en dan, svojem so v Ljubljani, živim takrat, zazvoni telefon, pogledam, pa sem še, je še notri telefonu, vidim, kje je Lucija, Bože, kje je ona. Pa nisem se oglasil, tako da na stran. Telefon še do konca ne odzvoni, drug, ne, drugo ime, on ga imenoval, kje je ta, ko sta skupaj zdaj, ko je to, spet pustim, da do konca odzvoni. Tretji klic, še tretja oseba, tudi vsi te trije, zavrani za drugim.
Saj, ko se pa tole manj, težko da je tole naključje. Zdaj se skupaj ali pa res nekaj. In pokličem takrat mojega očeta, se rekel, le zdaj pa, tole se mi je zgodil. Kaj misliš, kaj mi zdaj tle življenje, ne, kaj priporočaš? In rekel, po mojem si dozorel, da tudi, da ne boš zdaj se pa izogibal ljudi, ki so taki, ne, bil si čas malo, zdaj pa tudi, da znaš dobronamerno se razume za. In sem tudi sebral to naredil in so se takrat zadeve uredile. Uredile v smislu tega, da nismo zdaj najboljši prijatelji, ampak ne zaboli me, ko ga vidim, ko me pokliče, da, ampak probaš. Tudi je rekel eden izmed njih, pa zakaj ne moramo biti prijatelja? Rekel, jaz te vidim kot prijatelja, sem te vidim kot prijatelja, ker bom jaz, kak sem enih 6-krat, 7-krat sem ti ene take stvari povedal, pa zaupal, pa je čas pokazal, da kak se ni glih obnesel, tako da imam tako biti prijatelj. Zato je, leta, vse je v tem svetu osebno. Osebno. In vsi smo zelo različni ljudje. In ne bomo nikoli šli čisto vsi skupaj. Ne bomo šli. Na nivojih svetih super, ampak smo mi, vidite, roža. Jaz sem pazil pri sebi, kak reče se impersonalist, pomeni, da nekako vse vidiš uno isto, kar tako posplošuješ, kak je rab, kar na podlagi sebe. Vidite, ampak roža, ena rabi senca, ena rabi pol senca, ena rabi vode več, ena rabi glino, ena rabi iluco. In pri ljudeh je pa isto. Eden rabi včasih malo daš na stran, eden rabi, da ga malo zakrovatljic. Ena mojih najljubših zgodb. Pa da ne pozabim. Celo osebe, ki so pa žleht, tam se pa priloči, tam se pa prav umak. Tam se pa umak. Tam pa niti sočutja preveč, da no, mu zamislimo mi. Zato tudi smo pri primeru Jezusa. On se, oseb, ki so pa res žleht, tam se pa, recimo farizeji, na primer. Sploh v sebi več kot je znanja velikokrat pri človeku teoretičnega. Več naredi škoda. Več naredi škoda. Boljš veliko manj znanja, pa zdrava kmečka pamet. No, hotel sem pa zgodbo omeniti resnično. Tudi kako je ena gospa, vidite, preprečila v samem začetku alkoholizem, kar danes po Sloveniji, ne, tukaj pri vas niste hudo znani potem, regija, ampak tam, ona, jaz sem z Dolenjske, z deželice grozdja, Sonca, Štajerska, to se poliva, poliva vse vprek. Eni znajo to lepo, mislim, zna, eni zmerno, ampak imaš, tudi, vidite, zmerno. Človek, če želi vse to, kar smo danes govorili, zdaj biti malo pozoren, pa otroci, pa to ni časa veliko, je tako? In je bolj, da tisti čas, ko eni, bolj, da se malo ustaviš, pa malo probaš življenje, malo pozvati, pa malo se sprostiti, res. No, en možakar je prišel pijan domov, v istem momentu, to je film Sudba človeka, ali Soda človeka, in ravno ko stopi čez vrata, se prav vemo, kot človek, ko je res postal, v istem hipu pa njegova žena, pa hčerka tudi uči hoditi, pa tudi, vete, kak se otrok, kljub da mati. In je bilo tako malo čudno za pogledati, ona je oba prijela, se pravi, deca je na otroka, pa oba je zlovinka metal. Pa takle po njega pospremil posle, pa mu reče, le, tukaj je posla, ulež se ob zide, ne boš iz posle padel. Tukaj sem ti dala vedro, če boš slučajno se kaj slabo, ne, lahko se, spravi. Pa si mislim, jaz pa ne bo zdaj valjda, on ga bo tam žoko, ona pa takle. Pa drugan se zbudi, on cel utečen, nič ni govoril veliko, pa mu spet prinese prav tukaj imaš juhco, da ne boš se slabo počutil. Tamle je čaj, sem ji dala za grlo, tam imaš se pravi hrano, pa vse. Pa se mislim, pa ne, vada, ne, se pravi, on pije, ona pa to podpira. Pa že dece ostane, da bo šel na šiht čez čas, ko poje. Pa že tako skoraj po vratih, ona pa tako tukaj bil Andrej, prav, ej, ne ti bi te rado sam, če rekel Andrej. Pa bi njega prlal, pa on bi bil više glavo, je, pa prijem za kravatic. Prav, samo še enkrat mi naredi tole, kar si mi reče, samo še. Jasno. Je šel deca po našift, ni več pil, niti enkrat. Če bi takrat videl, ja. Moj prijatelj, ki sem ga prej omenil, ko je prvič prišel do punce, ko mu je bilo všeč, na fakulteti, bil na treningu v enem domu dijaškem, kjer so ga res študentsko strenirali, tudi vojaško, je bil malo fajn. Ona mu je rekla, ko je prišel do nje, je rekla, Jansi, pet prosim, ne za 5 stran. Lepo, kulturno, ne v smislu, 5 stran pa pijansi. On se je obrnil, mu je bilo tako neroden, cel teden ono, ne, prvič vem, kako se je počutil, cel teden ono, se je izogibal nje po študentskem domu. Ona ga pa malo od zgoraj, mora se zgoraj na štok punce, malo pa sva. In tudi ona, ko je začutila, da je, ne, zdaj veliko tukaj en šolan psiholog, poprečen šolan psiholog. Manipulacija. Ja, tako manipulacija. Ampak gledajte, je treba malo znati se prilagajati situacijam, da na dolgi rok se naučimo kipan. Zdaj, če si zmeri isti, zmeri, to danes, vse, ja, ne, treba biti včasih tih čas,
Pomizijo dar, včasih so pravični, včasih to so, vidite, vsaka situacija je drugačna. In dam primer od prej, zakaj ona gospa, ki ga je za kravatic, Andreja, ne, zakaj ga ni prejšnja, ki je prišel domov, zakaj ga takrat ni zagrabila? Zakaj? Če bi v svojem svetu, bi najbrž ne bil. Pa da bi bil, mislim, da bi bil. Jaz sem po večini zaporov že predal v slovenski, ogromno, tudi z nekimi sem se moškimi pogovarjal, so v afektu, vidi se človeku, da ni morilc po naravi. Ampak je v afektu naredil, ne upravičujem tega, kar je naredil, ampak v afektu naredil stvar, ki je vidite, v cel življenje. In zato je, vidite, ona vedela, da je situacija taka, da zdaj je dober čas za kaj tazga. Je pa, bo pa treba čim prej to urediti, ker na dolgi rok jaz tega ne smem dopuščati se. In mi pa tega, kjerkoli, vidite, smo v odnosih, sploh kjer smo z ljudmi dlje časa, recimo družina, sorodniki, da imamo odnos zelo to, ker je znak, da nismo znali elegantno ali pa diskretno vzgajati ljudi, skrbeti za nas. Da se marsikaj spremeniti, ampak je treba čas si vzeti. Sploh pa, ko se ta odnos, recimo starši, pravilno zastavi, z naše strani se oni tako živijo, kot živijo. To se na vse drugo vpliva, na vse drugo. Ker poznam odnos očeta, mi je povezan z odnosom do avtoritet vseh. Če se očeta bojiš, boš avtoritet se bal. Če njega ne ceniš, boš imel v službi veliko težje izhodišče. Imaš praktično blokirane visoke pozicije v poslovnem polju. Če se žensk, če mame ne spoštuješ, miren boš težko bil. Ženo boš zelo težko cenil, spoštoval. Vse je povezano. Vse je povezano. Tako da, pa ta tretji odnos bi še omenil. Pa bomo lahko malo izmenjave, če četa malo debate, za finiš. Je pa odnos do življenja, kakorkoli mu rečemo. Vidite, v življenju, ono, sonce, nobenih položnic, ni res, nobenih položnic, voda, narava, pomlad, jesen, to je vse tako neverjetno lepo. Mi tudi nekako smatramo, neč, tam je neki počli, pa zdaj, ono, to, kar se. A tukaj vidimo, zdaj lahko sedimo tukaj, fejs dolg mi. Pa vprašanje, če bo tlele kar kak slab savica se pojavil, pa sonce začelo krožiti, pa eto. Tudi zato pravim, da dajmo probati življenje, ne pravim se skozi, tako malo, zva, da vidiš, tudi kaj se nam, kaj nas mogoče, kakšne situacije uči življenje. Kot dobronamernik, ne kot ja, štrafo, kaznoval, ne kot dobronamernik. Včasih je pa treba malo za uhe, eto, pa se treba malo za uhe. Ampak kdaj je treba za uhe? Najprej mama reče, lepo, ej, ne pljuvati, često obraza, pa da ne tam kradet policajem. Arabski pregovor prav, da če otroka ne kaznuješ, ko jajce ukrade, kako še, je pa kot kravo, da mu prinese, ko ni njegova, da je že manj, je že manj prepozno. Tako da dajmo tudi probati življenje narave po Boga kot našega velikega prijatelja smatrati. Kot dobronamernika. Zdaj boš pa, da boš pa prijatelja sama razumel, dajmo ga spoznavati. Samo zdaj, ker ni na podlagi nekih svojih. Po moje je ta. Po moje bi mogel tamle vštekati na 220, pa na film pritisniti, koliko se da. Eda? Ne, Andrej, to je, treba biti malo bolj, veš, hrtenica, malo bolj, ne, zato malo tudi tukaj. Tako da, dobro hrano jejte. Ne dobro hrano, ne robi se nekaj, jejte resnično dobro, najboljšo možno hrano. Ne pravim zdaj kaviar, tartufi, ampak hrano, ki naše telo rabi. Jaz, ko sem šel pred leti, zaradi težav s kožo, pa sem šel kot en del eksperimenta na presno hrano, sem prvih par mesecev res jedo ono borovnice, mango, ananas, res vrhunska. V 2, 3 tednih koža, odprej razrite, mozoljaste, aknaste, v 2, 3 tednih koža bila ono za na televiziji. Neverjetno lepa. In tudi še danes res jest dobro hrano. Ne kar tam, kar je zapakiran, pa kar piše, da je jest dobro. Sploh otrokom take stvari dajo. Danes velikim ljudem telesa sploh ne gnijejo. Veste to, recimo, kot se pravi, trupla. Ono, 2, 3 let isti. Ne rabi nič, ono, mumi. Tukaj konzervanse v telesu, da je preprosto ostane teta. Res? Ne? Vsak dan. Posmrtno življenje. In na par ljudi se je dal zmrzniti, poznate primere, ker so verjeli znanosti, češ, da dela na tem, da bojo človeka zamrli in so se dal živi zmrzniti. Sicer, zdaj niso več živi, ne, toliko, kot so bili prej, da jih bojo pol odmrznili, ko bo, ne. Vidite, kaj, ono. Kaj pa modrost prav, da življenje traja večno. Pač, ko ne boš na zemlji, boš pa nekje drugje. Zato v tej malo probi se malo ozaveščati. Tako da, skuhajte si kaj dobrega. Sami se, privoščite si toplice, povejte si kaj lepega.
Rada to imam, a kako rada, rada to imam, lej, špeglom. Ne? E tak, kako komplementu si dat? E dobro, tu li si pa dobro spjavio, svaka čast, bravo. Ne tega, na... A? Kako? Ne? Ja. Samo za brego. Ja, veliko je tako. Tako da pohvalite tudi ljudi okrog sebe, vidite. Ljudje niso vajni bili komplimente dobivati. Ne, niso bili vajni. Ampak tukaj, zakaj ne bi mi bili tisti, vidite, ki imajo? Vidite, takoj pomisliš, da ima nekaj za brego. Takoj pomisliš. Ampak, znači za bregom. Rada te imam, lej. Ne. Mi takoj imamo to, ono, ne. Zdajte, zakaj, ko ste prej službo ste omenili? Ker tu časa v službah preživimo. V službah so praviloma kaj odnosi, ki bazirajo na ljubezni ali ki bazirajo na oportunizmu ali pa na poslu. No, in posel pomeni, se pravi, tukaj daš, tukaj dobiš. In ker smo tukaj časa v službah, avtomatsko še ta princip, se pravi, tukaj daš, dobiš, prenašamo v domače odnose. Nobenega od nas pa poslovni odnos pa ne more osebno zadovoljiti. In skus neki manjka. Pa si pa kupiš televizijo, pa si kupiš Flavio, Flavio, Romeo, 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 in gledaš tiste filme, Romeo, pa Flavio. Pa prije pa Jože domov, zbate škorni, pa nakladalko. Pa solato za zobi. Ne? Pa ne opazni. Žena jezna, ne, opazi sem, opazi tak, da boljš, da ne bi opazila. Ne? On pa tudi nikdih komplementov vajen bi dajati, ampak je ženo verjetno dajal neč. Ker so včasih govorili itak, da je ženska, kaj, da je objekt, to so gluposti. V poranah, kaj prav? Imamo doma? Je tudi res. Zdaj sem bral en vers, perzijski tudi, prav. Eden, ko ima zelo lepo ženo, ali pa ko nasedi najboljši sadiš ob cesti, prav ima isti problem. Ne. Ne. Isti problem. Ne. Tak da, to je spet za to tema, za drugič, če boste za, ženske, moški, zabavna tema. Danes nam je celo uspelo dosti tako resno temo, po vaši zaslugi je tako verjamem, dosti lahkotno. Res priporočam. In uporabna je na vseh nivojih odnosov. Vladam kot en mali, prav, mali uvid. Jaz probam z očetom delovati bolj iz pozicije ženske, kot ženska z njim komunicira. To pomeni kaj, da spoštujem njegovo pozicijo kot... In ko kaj tazga rabim, ne zdaj v smislu, ampak ne. Ej, ti jutri verjetno tam nimaš jutra časa, da bi prišel tja nekaj predstav. Verjetno imaš, ne, ne, ko, ko pa je, ko pa rabiš. Ej, če mi slučajno ki blizu, ne, bom. In lepo, še prednji jutri pride, že tam. Kličem, ti kva tam, on dorbe mi eno odpelo. Ne, ne, jaz sem ti glih tam, sem izravno, pa sem ti tak, da lej, uredi je. Če bi pa jaz, ej, Stojan, daj tukaj, zelo vem, da si v penziji, nimaš kaj delati. Ne, daj, ne, in bi lepo 2 let. Mama, recimo, evo še en primer. Ja, tam kupuješ tiste cisterne tam na ranči, ne, kuhne nove, pa ne bi kupil doma kuhne. Pa sem pa še rekel, daj, mamo, imaš prijateljstvo, ko tam na južno pridejo, učiteljice iz šole, pa kuharce. Daj reči, koliko bomo vsi za mizo, ko nas bo veliko, to sploh, vete, javno mnenje, to tako važno, kaj se Slovenci mislijo ljudje. Tako, neko soseda, recimo, pohno kuharca, ko poznam, ali ne okuse, pa vonje, tak je. Reči, mama, ti cvetka, kaj imate, vi kaj, neki, kaj vam gor, kuhna gnije, ali kaj? Stojim bi takoj pogledal te kuhne žnije. Prav, ne vem, malo mal se čuti, malo se ni v les čuti. Sam vem, če nimate, ne, če nimate denarja, se to, vem, to veliko vsega. Ko ne imamo denarja, veš, da bi takoj oče, bi, on razlih, da bi da po 2 kuhne nabavil, pa 3, da bi pokazal. Zdaj, ne, pa kje imam pa caj, to je manipulacija. Eto, treba skus malo, jaz tudi, ko prodavam v vrtcih, malo drugače, ko prodavam v tudi menihom, že je tudi malo drugače, poanta je ista, ampak je to treba malo. Prilagoditi. Malo prilagoditi. Tem se reče tudi te sočutje. Da ni vaše tle. Pa vaša lahko vidi, se lahko srečna, ima zelo dobrega človeka, tako da. Tako da. Zato lete, velike literature, res krasne, tudi ene stvari imajo v knjižnicah različnih. Tako velike lekcije, jaz tudi nisem človek, ki bi zdaj knjige, ampak rad kaj poslušam na YouTube veliko lekcij, odprtih lekcij. Znaš, dobro pišeš, naslov teme, ne, ne prijemek, lahko par avtori še, kjerih se sam rad učim. In lahko res tako malo po malo, prav vidiš razne še neke nianse, ki nam lahko ono, fino, fino še pomagajo dobroto opremiti za res še z nekimi znanji, da ne bomo po nepotrebnem odnosi bili deležni manj, kot smo lahko deležni, če se malo organiziramo. Tako da bi kaj dodali, kaj komentirali, vprašali karkoli.
Ste vsaj približno tisto, po kar ste prišli, to moram vprašati. Slišal? Ne, pa tudi evo, kot pojante še ena, da. Jaz odkar nekako verjamem, da nismo zdaj tam mi iz nekih opic zrasli, čist direktno, ampak da je vsak od nas izvora božanskega. Nismo bogovi, to je nekako, kaže recimo, kaže v šolske ocene, kaže še kaj druga, kaže žena doma, ki pove, jasno, ampak da, in tudi vidite, ne, ti to pokaže, da nisi. Ne? Enkrat je prišel en fant na lekcijo, enega mojega učitelja, je glih tudi o tem govoril, poln fant se tako resno postane, prav rad bi se predstavil, je rekel, jaz sem Bog, ta učitelj moj je rekel, sem bil že vajen malo takih situacij, ne, sem, pa sem vprašal, ti, kaj si pa drugi te mislijo, ne? Kaj si drugi te mislijo, je rekel, narod blesal, narod, pojmo, narod blesal, ne, je rekel, dej moram iti, je rekel, kam zdaj gre, je rekel, grem na šiht, je rekel, kuk, zdaj, kaj nisi, oh, no, Bog. Zato je tudi važno, da če jaz sebe smatram za Boga, to ne bom zdaj javno govoril, ampak to pomeni, da mora drugi mene spoštovati, vsi mene spoštovati, vsi mene ceniti, vsi mene upoštevati, bom imel nekako problem slej ko prej. Če pa vem tukaj, da sem jaz lepo en tak mali, lahko mali delček, ki lahko dela veliko lepih, pa tudi lahko veliko ne toliko lepih stvari. In sploh, če bom probal pa biti ne, na teh nivojih višjih, dajati, pomagati, služiti, bom sigurno tudi dobil potrditev, da nekaj delam prav. Koliko tudi verjamem, da marsikdo od vas ima veliko naključij lepih v življenju, naključje so pa, kaj rekel Einstein, kaj so naključje, kot nekako avtoriteta. Da so metoda, s katero nekako višji razum ohranja anonimnost, da ne bo zdaj vse očitno preveč. Pa da lahko tudi malo se še čudimo, sprašujemo, raziskujemo. Tako da, a bi še kako pesem zapel? Ali bi kaj dodal, kaj vprašal, kaj komentira? Katero bi pa zapel? Ja, vse je velike izbire pre meni, ne, lahko pa. Vete, kjer bom? Imamo kaj na izbiro, ne? Velike izbire pre meni, žal se je repertoar bolj tako. Vas da izpustno so rekla, ne, zdaj, da bi, ker jaz niti igrat ne znam na kitaro, ampak to sem. Tako lepo, da se mi zdi, tako malo razbremeni, a ne, ta inštrument, tako miri. E, lahko probamo za eno pesmijo. Zato doma pojte čim več. Vite, potušam si pojme, tako potušam. Ko ne? Zakaj ne? Ajde. Dobro si prvo vas po kukih letih. Ajde, zakaj to? Pojte, pojte. A bomo začer doma, pod tušem pel. Pojte. To še jutri tudi znaš. Tudi, tudi. Možno te šlo zapjera, ne? E, tole pesem poznate, vidite. Tale pesem je, govori o najboljšem, o najbolj nužni, nujni sestavini. Tam so naših pravi, ne glede na vse, kaj se zgodi. Vjeruj v ljubav, ljubav je sve. Vjeruj v ljubav, živi bez nje. Vjeruj v ljubav, sačuvajmo. Vjeruj v ljubav, dobro. Podnjima. Vjeruj v ljubav i sačuvajmo, vjeruj v ljubav u dobro. Daj mi svoju ruku sad, neka ljubav veže nas. Daj mi svoju ruku sad, kao rijedak cvjet. Daj mi svoju ruku sad, prava ljubav je uz nas. Nek nas vodi u sretni svet. Vjeruj, ljubav, jer ljubav je sve. Vjeruj, ljubav, ne živi bez nje. Vjeruj, ljubav, i sačuvaj nju. Vjeruj, ljubav, dobru smo. Vjeruj u ljubav i sačuvaj nju, vjeruj u ljubav, dobru i slu. Hvala vam lijepa, treba da vam to ljubiti. Hvala za vaš obisk, za organizacijo, za to, da sem vas popršal. Pa če lahko še kdaj res na to temo, bi res priporočil, če vam je vsaj približno smiselno, pa lahko probamo še kaj poklepetati, če boste za. Pa hvala tudi projektu, kaj vidi se, da je lepo stvari počnejo. Me dobri ljudi pridite, pridemo na redni bazi. To je za mene lek nevrij. Dobri ljudi. Imeč tem boljš. Hvala še enkrat, uspešno, posoče naprej pa.
Vse dobro. So pa keksi za vas, tudi če želite. Literatura se da. Tudi mi se zahvaljujemo, tam le še štake, pa če kdo zdi kaj, še prispevk dati za njega, ne za Andreja. Pa pridite še kaj Najlepša naprej. hvala v imenu zavoda.